lep pozdrav vsem skupaj, ker smo se že kar zbrali in vem, da nestrpno pričakujemo tudi, da bomo kaj slišali, nekaj pametnega, da se bomo nekaj naučili. Predlagam, da začnemo, ker je tudi ura že 7 zvečer. Jaz se nadejam, da bomo tu skupaj približno uro ali pa uro pa pol, seveda bomo odprti tudi za vaše vprašanja. Govorili pa bomo o zelo debeli knjigi, gospod Jože Damjan jo ima v rokah, težki, debeli knjigi Uspešnici, ki je sicer v svetu zdaj zagledala luč sveta že pred 2 letoma v izvirniku, to je v francoščini, približno lani pred 1 letom tudi v angleščini in zdaj, zato smo tu nocoj, da spregovorimo tudi o slovenskem prevodu. Gre seveda za knjigo Thomasa Pikettyja Kapital v 21. stoletju in moji sogovorniki, začela bom na moji desni, gospod Luka Omladič je filozof, doktor Luka Omladič, potem poleg mene je gospod Jože P. Damjan, prav tako doktor, profesor na ekonomski fakulteti, poleg mene je sociologinja doktorica Vesna Leskošek in na krajni moji levi urednik knjige Rok Kogej. Torej, vsi bomo skušali osvetliti, za kakšno delo pravzaprav gre. Seveda, ker imamo občutek, da gre za ekonomsko delo, ekonomsko literaturo, bom začela z vami, gospod Jože Damjan, in da smo malce aktualni, ker smo v tednu Nobelovih nagrad. Ali imate občutek, da bi ta knjiga lahko bila nominirana za Nobelovo nagrado za ekonomijo? Ja, absolutno, ampak v bistvu se nagrade ne dajo knjigam, ampak se dajo recimo prispevkom, življenjskim prispevkom posameznih ekonomistov oziroma znanstvenikov. In Pikettyjevo delo seveda je material za takšno zadevo, ampak seveda ta Pikettyjeva knjiga na koncu je dejansko vrh njegove 15-letnega ukvarjanja z neenakostjo in pa številni znanstvenih člankov raziskav objavljeni v najboljših svetovnih revijah. Dejansko je Piketty, mislim, relativno mlad, no, spravi mlajši od mene eno leto, in je bil top ekonomist, on je pri 22. že diplomiral, ima diplomo iz matematike, tem je na London School of Economics delal doktorat, je bil sošolec od enega mojega prijatelja iz Belgije in tako naprej. In takrat so profesori za njega govorili, oziroma so govorili, da drugim študentom ni treba njemu slediti, ker je bil pač predober. Tako da kasneje, ko je šel v Ameriko, je šel na MIT, že ko je bil študent, je dobil ponudbe iz Harvarda za MIT-ja, da bi prišel k njim po doktoratu, ampak jih je po vrsti zavračal, potem je šel na MIT, ker ga je privabil Olivier Blanchard, ta bivši glavni ekonomist IMF-a, ki je zdaj sestopil. In tam je bil samo 2 leti. Je rekel, da so v bistvu ameriški ekonomisti so neumni, pod narekovaje, ker se ukvarjajo samo s tehnikalijami in nihče se ne ukvarjajo z vsebino. On se je pa hotel ukvarjati z vsebino in predvsem z neenakostjo, zato je šel nazaj v Francijo, ker se s tem ukvarja. In seveda, mislim, da bo nekoč dobil Nobelovo nagrado, ampak mislim, da kakšne 15-20 let, če mora priteči od takrat. Kajti naredil je veliko delo in to delo je pohvalne narave, ker je zdaj obrnilo bistvo tok raziskovanja v ekonomiji in je osvetlilo problem redistribucije, problem neenakosti v družbi. Do sedaj so vsi nekako to zadevo nekako odrinjali na stran, se rekli, da distribucija ni pomembna, da pomembno je, kaj ustvarimo. Zdaj se je pokazalo, da distribucija je izjemno pomembna, ker lahko vpliva na nastane kriz. In zdaj je tu celo IMF, pod Blanchardom, je nekaj ekonomistov na IMF-u naredilo raziskavo, ker so pokazali, da je neenakost dejansko vpliva na nižjo gospodarsko rast. Tako da neenakost je pomembna in Piketty je odprl vrata tej temi. Torej, in nutshell, torej v tej lupinici Lešnikovi ali Orehovi, kaj točno je to, kar je on odkril, to, kar ste zdaj že povedali, kako bi to strnili v en stavek, recimo, da dobi nagrado, pa zdaj novinarji rečejo, odkril je, da... V bistvu je odkril je čarobno formulo, da je neenakost narašča in neenakost narašča, kar je ta R, se pravi, donos tisti, ki imajo kapital, večji od gospodarske rasti. Kar je v bistvu vedno, to on pravi, razen po prvi svetovni vojni. To je dejansko vedno, ampak seveda je razlika v tem, a to gledate pred davki ali po davkih. In v bistvu davčna politika pomembno vpliva na to zadevo. In kadar je davčna politika ne obdavči teh višjih dohodkov kapitala, potem seveda kapitalisti pridobivajo na svojem deležu v razdelitvi dohodka in samo v tem obdobju med letom recimo 35 in med letom 80 je dejansko bil ta R manjši od G, se pravi, je bil donos od kapitala manjši od gospodarske rasti, kar pomeni, da se je ta delež top
prve, enega procenta, ali top 10% dejansko zmanjševal, oziroma je bil manjši, imate neke vrste v krivuljo in po letu 80 ta neenako spet narašča. Se pravi, ta delež najbolj bogatih narašča zaradi tega, ker so pač v razviti držav, začenši z ZDA pa Veliko Britanijo, zmanjšali obdavčitev najvišjih dohodkov in seveda so ti, ki imajo največje dohodke, predvsem lastniki kapitala, seveda spet začeli pridobivati na svojem deležu v razdelitvi dohodka. No, če so vas prav citirali, menda ste nekje rekli, da za Slovenijo pa vendarle to ni aktualno, da smo zelo egalitarna družba, ampak če bi sodili zdaj po teh super dohodkih, recimo v slabi banki, vendarle ni več tako ali še, ali kako je s tem? Če sem sam na zadnjo obvrnem, dohodki slabi banki grejo večinoma v tujino, veste, ti menedžeri so v tujine, niso prijavljeni pri nas, plačujejo dohodnino v skandinavskih državah. Ampak, lejte, nasplošno rečeno, če gledate, ni enako Sloveniji, Ginijev indeks, recimo ta je eden najnižjih, praktično najnižji v Evropi, ni enako se Sloveniji praktično z tega vidika ni, oziroma je tako nizka, da je dejansko v primerjavi z drugimi nepomembna in je po mojem mnenju celo malce premehna. Namreč določena stopnja neenakosti v družbi je potrebna, da nagradi tiste oziroma motivira tiste, ki hočejo več delati, tiste, ki hočejo ustvarjati, da seveda tudi več dobijo tega. Pri nas imamo pa neke vrste zelo močno obdavčitev, veliko uravnilko in dejansko to tiste najbolj sposobne dejansko demotivira. Malce večja stopnja neenakosti v Sloveniji bi bila čisto korisna, seveda pa ne smemo iti tja gor proti tem ekstremnim stopnjam neenakosti, kot je ZDA. Spravi, če bi bil Ginijev indeks Slovenije na mesto 0,24, če bi bil 0,27, bi bilo čisto ok. Dobro, Ameriko, o tem indeksu bomo nekaj še rekli, da ne zidemo preveč v ekonomijo. Gremo zdaj na področje filozofije. Gospod Luka Omladič, ali je ta knjiga tudi mora biti filozofska, sociološka na Zahodu, kjer so ji malce ob izidu, francoskem izidu, seveda so ji malce želeli zmanjšati njeno vrednost in je bilo v medijih precej govora, da je to pač nekakšna skoraj da novinarski članek o, recimo, o revščini. Malce so jo degradirali. Kaj vi menite, ali gre tudi za kakšno drugo vrednost, filozofsko, sociološko? Nedvomno, lahko uvrstimo v neko dovolj dolgo tradicijo razmišljanja o enakosti in neenakosti v politični filozofiji ali pa v mišljenju nasploh, ki lahko, recimo, če mu ne sledimo, ne, pač v neko daljno preteklost, se začne v modernem času z razsvetljenstvom, z neko osnovno ugotovitvijo, ja, ne, ljudje se rodijo enaki, ne, ampak kaj iz tega izhaja? Ne? In od te recimo ugotovitve temeljne razsvetljenske, ljudje se rodijo enaki, se potem razmišljanja pač o enakosti in neenakosti delijo v več smeri. Ne? Če rečemo ena smer, ne, tista lahko bi rekli, na katero pristaja tudi Piketty, ne, smer, ki je pravzaprav zapisana na začetku njegove knjige, ne, in je moto prve deklaracije o pravicah človeka in državljana. To pomeni, ljudje so enaki, neenakost pa je dopuščena samo do tiste stopnje, kolikor koristi družbi v celoti. Ne. To je na nek način ta model, bi rekel, liberalističnega egalitarizma, ne, ki se je potem razvijal skozi zgodovino sodobnosti, recimo pri filozofu Johnu Rawlsu, ki tudi pravi, ne, pač neenakosti so nedopustne, ne, dopuščamo pa jih do tiste mere, ne, kolikor pravzaprav koristijo tistim najbolj deprivilegiranim v družbi. Ne. To je pravzaprav ta model, ne, pač enakosti, znotraj katerega, bi rekel, liberalne enakosti, znotraj katerega se vršča Piketty, ne, ki pač vidi enakost kot vrlino, ne, kot vrednoto, vendar hkrati, ne, pač vidi tudi, oziroma je apologet ali pa pristaja na neke osnovne postavke kapitalizma, ne, kot pravzaprav za njega edinega racionalnega z pač temi korektivi sistema, ki pač lahko to distribucijo ustvarja. Ne. Na drugi strani, ne, če lahko samo s tem zaključim, pa imamo drugo linijo, ne, bi rekel, liberalnega razmišljanja o enakosti in neenakosti, ne,
lahko bi rekli, libertarni liberalizem, ne, ki bo po drugi strani v enakosti tega tipa, ne, pač ne vidi vrednote, ki, predstavljam sem, ljudje smo enaki v svobodi, ne, kar pa se tiče distribucije premoženja, ne, pa pravzaprav država nima pravice posegati in tako naprej. To je, bi rekel, doskrat tudi neka spontana ideologija, ki je za, recimo, neoliberalistični posegi v družbo in tako naprej. No, dobro, ampak recimo, če umestimo... Piketi v tem smislu, ne, piketi v tem smislu, ne, teh debat, ne, lahko, ne, pač pravzaprav služi, ne, pač kot, recimo, nekdo, ne, ki pač tukaj proti temu libertarnemu modelu pač stoji, ne. Seveda so pa tudi drugi modeli, ne, verjetno. Zdaj, če umestimo sociološko, filozofsko, pa bom seveda izhajala tudi svoje izobrazbe, ker sem diplomirala iz filozofije, seveda jaz sodim še v generacijo, kjer je bil marksizem, alfa in omega tudi v filozofiji, zato je v bistvu za to generacijo 50 pa še manj kot, da ne rečem, ki je študirana, temeljno vprašanje, za človeka, ki drži v rokah to knjigo in na njej piše kapital, ne, se vpraša, dobro, kam zdaj umestimo to knjigo? Namreč Piketty ne govori proti kapitalizmu, ravno tako ne nagovarja na neko revolucijo, pa ne nazadnje tudi za Marksa je bilo v veljavi zdaj seveda in tudi res je, da zdaj že 200 let ni več tistih tako imenovanih produkcijskih odnosov, industrije, Fordovega tekočega traka, če hočete, angliških razmer. Torej, kje je zdaj ta kapital 21. stoletja vizavi delavcev, industrializacije, tehnologije, robotike, kako jo lahko umestimo, kaj zdaj ta knjiga nagovarja? Nagovarja samo distribucijo, samo odločevalce politike, da drugače razdelijo ali še kaj bolj revolucionarnega, zdaj, če tako rečem, po starem, no. No, kot rečeno, ne, nedvomno jo lahko umestimo v to linijo egalitarnega liberalizma, ne, ki je zelo drugačen, ne, od recimo marksistične tradicije, ki pač pravzaprav vidi neenakosti, ne kot neko akcidenco, ampak nekaj, kar se aktivno v družbi producira skozi pač, bi rekel, razredni boj, pa skozi nek antagonizem. Ne, ki to se pravi, zdaj tu ne gre za to, kar smo včasih rekli, da so filozofi do zdaj svet samo razlagali, na nas pa je, da ga spremenimo. Gre pravzaprav tudi za to, ali ne? No, jaz sem, bi rekel, znotraj teh debat, ne, pa sam nekako bolj socialistični identifikaciji, se bolj identificiram s socializmom, vidim, ne, v teh debatah tudi, ki smo jih imeli, pač Pikettyja kot zaveznika, ne, v tem smislu, ne, kot recimo sam pravi, ne, pač, da tisto, kar se zdaj dogaja, je, da je preteklost začela požirati prihodnost, ne, zaradi, bi rekel, teh procesov. Ne, torej, on ostane na ravni kapitala. Teh je zaveznik, protestnikov, ja, pred borzami v Šotore. Je zaveznik v svojih analizah, je pa, bi rekel, iz socialističnega vidika, ne, pač, bi rekel, njegove konsekvence ne grejo tako daleč. Ne, tudi zaradi tega, ne, kot nazadnje reče, recimo, v eni zelo dobri recenziji, po moje, marksist David Harvey, ne, da pravzaprav Piketty opazuje kapital kot stvar, ne, kot neko zadevo, ne vidi pa kapitala pač kot proces, kot to, kar pač vidijo marksisti, kot procesa, kar v resnici kapital je. Ne. Izvolite, gospod Damjan. Jaz bi dodal samo eno zadevo, v bistvu, Piketty se zaveda tega, da je v bistvu kapital ali pa kapitalizem edini dejansko produktiven način ali pa najbolj učinkovit družbeni red. A ne? In vse, kar bi on rad naredil, dal samo na gobčni kapitalu. To je to. Se pravi, dejansko bi rad zmanjšal to neenakost, ki je postala neproduktivna, ki je postala dejansko škodljiva za nadaljni gospodarski razvoj. Torej, kapital, torej donose od kapitala je treba obdavčiti. In to je njegov message. Tako, to je pač zver, ki jo damo živalski vrt. V redu, gospod Rok Kogej. Morda tukaj, mislim, bi se postavil malo drugačno pozicijo, mislim, kar se tiče branja Pikettyja kot moja dva kolega. Jaz mislim, da pač pri Pikettyju ne gre za iniciativo za demokratični kapitalizem, kot je nek recenzent knjige v pogledih jo imenoval, ampak vseeno mislim, da kljub temu, da se Piketty v večjih točkah v tej knjigi, pa tudi seveda na drugih mestih distancira od socializma in marksizma, vendarle je človek, ki razmišlja zgodovinsko in pravi, da kapitalizem kot produkcijski načini, ki so obstajali pred njim, tudi on ima svoj začetek in ima svoj konec. Skratka, nekaj ga bo nasledilo.
In mislim, da se to tudi postavil na parih točkah na pozicijo, da ga je treba nekako preseči. In tudi vedno govori o tem, kako zasebna lastnina ne sve pač prevladati, kako je vedno treba upeljevati neke alternativne oblike lastnine, ali je to državna lastnina, ali so to zadruge, ali je to recimo mogoče neprofitne organizacije in tako naprej. Skratka, vedno govori o tem, kako je treba iskati nove oblike lastnine in s tem tudi kapitalizem na nek način presegati. Mogoče pa tukaj še ena poanta. No? Mislim, da tudi to nadrži, kar je rekel doktor Omladič, mislim, sicer delim njegovo splošno politično prepričanje, ampak recimo v tej točki pa mislim, da se razhajava, kar se tiče Branja Pikatija. Tukaj sem recimo bližje Slavoju Žižku, ki pravi, da je nek moment utopičnosti v Pikatiju, v njegovi knjigi, in sicer, če pozorno berete, se knjiga začne na takšen način. S prepoznanjem stopnje družbene neenakosti. Stopnja družbene neenakosti v razvitem svetu, recimo v anglosaškem svetu, je že je na tolikšni ravni, da že je ugrabila, da so recimo neke kapitalske, premoženske, dohodkovne elite ugrabile demokratični proces. To gotovo recimo velja za Združene države Amerike. Skratka, to je recimo njegova neka začetna ugotovitev. Potem proti koncu knjige, njegova ta sklepni četrti del knjige, pa predpiše recimo neke davčne ukrepe, predvsem, ki bi lahko ciljale to neko dohodkovno in premožensko neenakost. In zdaj, kje točno je ta moment utopičnosti? Ta moment utopičnosti je o tem, da začne se knjiga s prepoznanjem, da demokratični proces je ugrabljen, na koncu pa pač predlaga neke politične ukrepe, ki naj bi pač to obstoječe stanje odpravilo. Ampak kdo je ta, ki bo te ukrepe izvedel? In tukaj je recimo ta neka preznina, ki je Pikati sam sicer ne zapolni, je pa lahko recimo mislim, po svojih implikacijah zelo radikalna. Namreč zato, da bi izvedli ukrepe, ki jih Pikati predlaga, bi rabili nek radikalen politični subjekt, kakršnega zahodna družbe zaenkrat še ne obstajajo. In to je recimo tudi nek kontekst te knjige, to je kontekst recimo vseh uporov po trgih in ulicah evropskih mest. To je recimo kontekst nove levice, ki vznika v Grčiji, v Španiji, v Veliki Britaniji, zdaj z novim vodstvom laboristične stranke in recimo še po drugih koncih Evrope. In tukaj recimo je tudi pomenljivo to, da se je v zadnjem času Pikati tudi politično angažiral. In sicer, saj kolikor vem, je ekonomski svetovalec saj španskega Podemosa, torej recimo neke sestrske stranke grške Sirize oziroma ljudske enotnosti, če gremo še malo bolj levo, in tudi je ratov uradni ekonomski svetovalec v zadnjem kongresu laboristične stranke novemu vodstvu pod novim vodjem Jeremyjem Corbynom. No, zdaj recimo samo eno vprašanje, pa boste takoj dobili besedo, ker se tudi to vprašanje navezuje. Recimo, če gledamo malce bolj z vidika teorije zarot, ne, pa gremo zdaj nazaj v marksizem, recimo, če beremo zgodovino, tudi Lenin je živel, ne boste verjeli, v Cirihu celo razkazujejo njegovo hišo, na ulici piše tu je živel Lenin, mislim, da 2 ali 3 leta in tako naprej. Skratka, v švicarskih bankah so odkrili, mislim, da 3 račune, ki še vedno čakajo, da bo nekdo prišel z geslom, kaj to geslo je, ne vem, ampak to so bili Leninovi računi. Ne? In zdaj seveda zgodovina in ugibanja so šla v to smer, da je pravzaprav bila tudi ruska revolucija in potem vse ostalo, kar se je dogajalo, inicirano strani kapitala. Zdaj pa, če se vprašamo, in to res provokativno sprašujem, namenoma sprašujem danes provokativno, da bomo brali to knjigo, a ne bi bilo to, kar razlaga Piketty tudi v interesu kapitala, ne? Zato, ker pogledajte, recimo, ko so prišle ven te številke, Svetovni ekonomski forum v Davosu vsako leto objavlja, 2 leti nazaj so ponovno zaprepadano ugotovili, da, mislim, 1% ljudi na svetu ima praktično skoraj vse bogatstvo, a ne? In kaj se zdaj zgodilo? Nekdo, ki ima vse, praktično nič ne kupuje, ne? In kaj zdaj? In zdaj je ta kapital in ta ekstrem, ta marginalija je samo sebe zablokiral in je treba vendarle zdaj spet nagovoriti, pejmo zdaj v neke, bog na dej revolucije, ampak neke reforme, malo dajmo taboriti pred borzo in tako, da bo vendarle neke Sirize in tako. Se vam ne zdi, da je malo zadi lahko tudi ta finta? Mislim, ne verjamem v teorije zarote sicer, ampak verjamem pa recimo neko racionalno, abstraktno analizo družbenih razmerij in z tega vidika je neka zrna resnica v tem, kar ste ravno kar rekli. Čisto v smislu tega, da kapital ima več interesov, ki so si med sabo tudi nasprotni. Recimo, definicija kapitala recimo po Marksu je, da gre za nek družben proces.
ali pa mogoče še natančneje za družbeno razmerje, ki vedno teži k recimo nekemu samoplajanju, k večanju recimo skozi profit. To je recimo na eni strani. Na drugi strani pa to večanje recimo samoplajanja kapitala za vsako ceno pripelje do vsega tega, kar tudi Piketty recimo v točki distribucije pač opisuje. Skratka, do vedno večje družbene neenakosti in s tem posledično tudi recimo do nekih ekonomskih, socialnih in tudi političnih kriz. Pričemer ne želim reči, da je zgolj recimo točka distribucija tista, kjer prihaja do recimo nekih kriz v kapitalizmu. To recimo, če vzamemo eno stran. Na drugi strani pa pač je politični interes kapitala, da preživi na dolgi rok. In tukaj gotovo recimo Pikettyjevi ukrepi upravljajo neko recimo ideološko in politično funkcijo pomirjenja vsega tega socialnega in političnega vrenja, ki ga lahko zdaj opazujemo v naši družbi, v drugih evropskih družbah, v družbah po celem svetu. Skratka, to je neko vrenje, ki bi se ga seveda lahko dal pomiriti z demokratizacijo družbe v neki meri, ki jo recimo kapital še prenese, torej tok, da demokratiziramo recimo neke politične procese, pa mogoče še procese upravljanja z našimi institucijami, ne pustimo pa recimo demokratizacije naših tovarn, intelektualnih ali pa drugačnih, in recimo z nekimi procesi neke redistribucije ustvarjenega premoženja in dohodkov. Tako da to bi bilo gotovo recimo v interesu kapitala, kar je bilo tem dokazano tudi recimo zgodovinsko z tem obdobjem po drugi svetovni vojni, s to zlato dobo kapitalizma v prvih desetletjih po drugi svetovni vojni, kjer, če pogledamo recimo, kaj se je dogajalo pred drugo svetovno vojno in med drugo svetovno vojno. Mislim, vendarle tudi pri nas recimo so komunisti bili tisti, ki so izbojevali recimo osvoboditev izpod okupatorja in so bili neka močna sila ne samo recimo v socialističnem bloku, ampak širom Zahoda, recimo v Franciji, v Španiji, v Italiji in tako naprej. Skratka, to je bila recimo neka politična nevarnost, ki je prežala recimo na kapital in ki, za katere se je lahko potem kapital oziroma celotna recimo meščanska družba lahko odzvala potem na način, da je ustvarila neko bolj pravično, socialno in ekonomsko in politično bolj pravično družbo. Seveda pa je to neko obdobje zaradi teh drugih interesov, teh prvih interesov kapitala, ki sem jih prej omenjal, se je nujno končalo tem v 70-ih. Torej, Piketty predlaga samo neko korekcijo trga, da tako uporabim ta borzni izraz, ne, ekonomski, nikakor pa ne ukinitev, ne. Ne bi tako rekel, zopet, v knjigi govori seveda predvsem o nekih redistribucijskih ukrepih, ampak jaz ne bi omejeval tega, kaj Piketty misli in razmišlja na zgolj to, kar piše v tej knjigi. Mislim, v tej knjigi je tudi, če vzamemo samo recimo črko te knjige, je ogromno nastavkov, ki kažejo res ogromno širino tega avtorja in nek širok razmislek, ki gotovo presega recimo zgolj neke redistributivne ukrepe. In na zadnje je recimo tudi avtor ene, mislim, najbolj prepričljivih programov za reformo Evropske unije in območje evra. Torej, iz cone udobja nas na nek način pa poriva, to je pa res. To pa gotovo. Ja. Dobro, gospod Damjan, izvolite, vi ste želeli komentirati. Ja, zdaj je bilo že to veliko rečeno v mestnem času, ampak gledajte, ko se omeni teorije zarote, mislim, da tukaj, jaz ne verjamem nujno teorije zarote, čeprav se verjetno na delu, pa jih mi ne poznamo, se v zadnje marsikaj dogaja, ampak mislim, da treba to zadevo gledati bolj v nekem kontekstu družbenega razvoja v obliki recimo evolucije, ne? Se pravi, kapital dejansko v tem procesu, ne? Ko se oplaja, ko se krepi, dejansko naleti na svoje meje, vedno znova, se pravi, to je neka vrsta sinusoida, ki ni vodoravna, ampak je rahlo napična, ker se pač družbeni, se pravi, gospodarski razvoj vseeno se veča in tako naprej, pa imamo vsi v njega koristi, ampak vedno znova, ko kapital dejansko preveč stisne delo, a ne? Potem pride nekako do svoje meje, delo se opre, skozi zgodovino smo videli te veliko stvari, recimo na zadnje se je delo uprlo v 30-ih letih, recimo, ko je bila ta velika depresija in ko so šli vzeti veliko korekcijo na te strani, spravi, z uvedbo socialne države na eni strani, na drugi strani z uvedbo visokih mejnih davčnih stopenj na najvišje dohodke in tako naprej. Podobno je bilo v Zahodnji Evropi, sveda hkrati moram vedeti, da je bil na drugi strani komunizem, ne, in pa tudi močno ta socialistična gibanja držav in tega so se nekako na Zahodu bali in zaradi tega so bile tudi
davki nekoliko više. Takoj, ko pa je moč socializma ali komunizma v drugod po svetu padla, so tudi na zahodu se dejansko te sile, industrialci dejansko nekako bolj upogumili in so pritisnili na politiko, da je znižala davke. In če gledate ta proces, ki se dogaja v drugi polovici 70 let v ZDA, pravi, ko vsa ta industrijska združenja preko lobistične organizacije plivala na to, da je že Carter, a ne, kot demokratski predsednik, znižal najvišjo obdavčitev in pol pride na površjo Reagan, ki je znižal davčno stopnjo a ne, iz prejšnje 69%, sredi najvišjo davčno, meno davčno stopnjo na dohodke iz 69% na vsega 35%, ne, a, jasno, jasen v zadnjem motivu, ampak ta proces potem, po Reaganu, sredi teh 30 let ali 35 let kasneje, je dejansko privedel spet do nove meje, do novega zidu, katerega se kapital zaletel in zdaj seveda treba najti spet nov način, da preživi. A ne? In nov način je ta, da pač prije spet do nove delitve, ali delimo kapital, a ne? Ali pa dejansko ta pritisk na delo malce zmanjšamo, a ne? In dejansko omogočimo, kot ste prej rekli, ne, da gre zadeva naprej v tem smislu, ne, ker kapital, ne, lastniki kapitala trošijo relativno manj. A ne. In dejansko danes je problem, osnovni problem kapitalizma, ne, da se proizvede preveč, premali pa tisti, ki lahko trošijo, ne, ker nimajo denarja. In proces, recimo, ki se je zgodil od 80. leta pa naprej, ta proces globalizacije je tipičen primer tega, se pravi. Ta proizvodnja iz razvitih držav se preselila recimo na Kitajsko ali pa druge azijske države. Doma je srednji sloj se izvotlil, dejansko nima več kupne moči, ne more trošiti, a ne? In je postal problem za kako zdrževati agregatno povpraševanje. In seveda potem, kaj so si lastniki kapitala izmislili, spravi tale finančni kapital, da dajo poceni kredite, ne? In ti krediti, ne, ki so jih potem dali, ta ninja loans, ki so jih dali tistim brez premoženja in tako naprej, so dejansko privedli do kolapsa. A ne? In dejansko se je pokazalo, da tak sistem, a ne? Se pravi, ko imate tako veliko neenakost, kad tisti zgornji sloj dobi preveč, oni spodaj pa premalo, ni vzdržen na dolgi rok. Pravi, ta evropski model, a ne? Z malce višjimi davki, a ne? Je bistveno boljši, ker je bolj vzdržen na dolgi rok, ampak nažalost so nam Američani seveda izvozili to svojo revolucijo. Je pa recimo konceptualno, če gledamo ekonomsko, on enači kapital s premoženjem. Se, bistvo je, kapital je premoženje, ampak se zdaj lahko gremo v filozofske, sociološke razlage, ampak bistvo je to premoženje, zaradi premoženje, ki je lahko v različnih materialnih oblikah, lahko je v obliki strojev, lastništva tovarn, lahko je pa v obliki finančnega kapitala, lahko je v obliki recimo nepremičnin hiš in tako naprej, zdaj pa seveda, bistvo. Dobro, gospa Leskošek, v bistvu pa ne definiramo točno, kaj je socialna država v tej knjigi, niti ne podatkov, namreč velja neka megla glede teh podatkov o bogatih, ne? To tudi sam Piketty ugotavlja. Torej, da praktično, sploh ne vemo v številkah, o čem se sploh pogovarjamo. Govorimo o nekih pojavih, ampak ne vemo, kakšna je razsežnost tega. Ko sem jaz brala knjigo, me je presenetila ravno zaradi tega, ker se ukvarja z neenakostjo, ampak se ne ukvarja z tem, kako revni izkušajo to neenakost, ampak kaj se dogaja zgoraj v zgornjem decilu, se pravi v zgornjih 10% ljudi najbogatejših, ne samo to, ampak celo v zgornjem centilu, torej 1%. In to, kar on pravi, je, da je značilnost današnjega časa ne samo to, da ima zgorn 1% največ premoženja in dohodka, ampak celo zgornji promil. To, kar je presenetljivo v knjigi zame, je, da je zelo dobro pokazal, kaj se dogaja zgoraj. Se pravi, na to, da je pomemben, da neenakost ne moramo zgledati zgolj skozi dohodek, ki ga zaslužimo, oziroma vedno manj skozi dohodek, ki ga zaslužimo, ampak vedno bolj čez premoženje, ki ga nekdo ima. Ne? In tle on pravi, da se v tem, da je zelo težko ujeti, kaj se dogaja v tem zgornjem 10% ali pa celo zgornjem 1%. Zakaj? Zaradi tega, ker je bogatstvo danes vedno bolj neulovljivo. Namreč ni dovolj to, kar on posebej pravi, ne, ni dovolj to, da pogledamo davčno napoved, da bi vedeli, koliko imajo ljudje zares denarja, zaradi tega, ker obstajajo načini, kako denar izvoziti, kako ga zatajiti, kako ga ne prijaviti, kako ga dati v davčne oaze in tako naprej. In pravi, da je zato za nacionalne države vedno bolj neulovljiv ta zgoren odstotek. Ne? Po eni strani zdaj. Po drugi strani se mi pa zdi zanimiv v knjigi tudi to,
da upozori na pomen premoženja pri ugotavljanju neenakosti. Zdaj, tukaj bi se mogoče na vas navezala na neenakost, ne, pri nas pa na Ginijev koeficient, pri nas imamo zelo nizek Ginijev koeficient, čeprav raste. Včasih je bilo, če pogledate Wikipedijo, boste videli, da tam pri neki razlagi Ginijevega koeficienta še vedno trdijo, da je Slovenija, da ima Slovenija najmanjši koeficient, namreč nižji, ko je, bolj, ko je nula, bolj smo enaki, bolj kaže na enakost. To je pisal nekdo iz Slovenije v Wikipedijo. Ja, v Wikipedijo. Pa, bolj, ko je pa proti enki, pa imamo pa absolutno neenakost, ne. In v Evropski uniji so nas recimo že prehiteli, imajo nižji Ginijev koeficient, Islandija, ne v uniji, v Evropi, zaradi tega, ker te niso v Evropski uniji, Islandija, Norveška, Slovaška in Češka imajo nižjega znotraj teh držav kot Slovenija. Torej, ampak, vsi smo enaki v revščini. Ne, to, kar hočem reči, ja, ne. Potem, ko, če bi sodili neenakost v Sloveniji zgolj po dohodkih, potem bi rekli, da imamo dokaj nizko. Ampak absolutno se ne smemo s tem zadovoljiti. Zakaj? Zaradi tega, ker je tako nizek koeficient šele z redistribucijo bogatstva v Sloveniji. Zaradi tega, ker se meri šele po socialnih transferih. To je podatek po socialnih transferih. Se pravi, po tistem, kar dobimo še v žep od države, zato poleg dohodka, ki ga imamo, ali pa če ga sploh nimamo, to so recimo otroški dodatki, pokojnine, denarne pomoči, kar kol žene. In šele takrat, se pravi, za redistribucijo države postajamo kakor tok v redu. Če pa damo to stran, potem pa vidimo, da imamo, če bi pa gledali samo dohodke, potem bi videli, da imamo v Sloveniji ogromno neenakost. Namreč, če vzamemo podatek za, če damo stran vse to, kar daje država, torej redistribucijo in pokojnine, je Ginijev koeficient 44,3. Ne več 25, ne. Se pravi, no, zdaj, če gledamo samo dohodek, potem vidimo, da so neenakosti dost večje. Zdaj, še nekaj treba zraven dodati. Nič, popolnoma nič pa v Sloveniji ne vemo o premoženju. Namreč, zelo težko dobimo podatek o tem, kaj se dogaja, to poprečno premoženje, tako vemo, da ga imajo ljudje malo, ne. Sploh tisti v spodnem 10% ali pa celo spodna polovica, ima tam približno 5 ali 10% neki tazga premoženja. Noč pa ne vemo o tem, kako je s premoženjem tam od zgorih, v tistih 10% ali pa celo 1%. Tako da v bistvu situacije v Sloveniji niti ne moramo presojati zaradi tega, ker imamo neverodostojne podatke. Torej, o neenakostih ne vemo dovolj. Ta knjiga potem ne velja za Slovenijo, gospod Tomovič. Velja, velja, glih to hočem reči, zelo velja za Slovenijo, ja. Ja. No, mislim, verjetno treba sam pojme neenakosti tudi mal misliti. Ne? Mislim, zdaj tudi, preko čisti iz klasičnega liberalističen pogled na neenakost, ne? Pač pravzaprav ne govori, ne, o neenak, ponovati, ne? Večina teorij ne govori o neenakosti, kar nasploh čez celo družbo, ampak pravi, ne? Pač recimo znotraj teh teorij liberalne enakosti, da moramo gledati znotraj določenih tipov, ne, ki jih opazujemo. Ne. To tam je važno. Se pravi, mi recimo opazujemo tip, kaj pa vem, ne, profesionalcev, izobražencev z dobrimi službami ali pa službami sploh, ne, recimo srednjih let. Ne. In gledamo neenakosti znotraj tega tipa, ne, in recimo liberalc bi rekel, ne, če je tukaj znotraj, ni razlik, ne, to, kar ste vi rekli, ne, lahko za liberalca bo to slabo, ker ne bo stimuliralo teh ljudi. Ne. Drugo je pa potem razlika, neenakost med tipi, ne, če pač primerjamo, da se premoženje ali pa dohodki tega tipa zelo razlikuje recimo od slabo niže izobražene skupine, pač recimo z nizkimi dohodki. Ne. In to je, ne, bi rekel, tudi če ostanemo znotraj čistega liberalnega slovenskega diskurza, moramo tukaj iskati, ne, tisto ločnico in ne mešati tega dvojega, ne, kar rečemo, ne, pač politike radi rečejo, ja, preveč smo enaki, ljudje, ki dobro delajo, niso stimulirani. Ne. To je en problem, če je sploh problem. Ne. Drugi pa problem, ko primerjamo ta, bi rekel, tip, ne, z drugim tipom, recimo ljudi, ki pa dejansko so revni. Ne. In tukaj je pa razlika med tema dvema tipoma zelo velika. In tukaj pa ne moramo potem reči, da bi bilo pa malo več neenakosti, tukaj pa dobro za družbo. Ne. Vraga ne bi bilo, ne. Pač, mislim. Gospod Damjan? Ja, jaz bi mogoče se malce navezal na tole, predvsem na to, kar je povedala kolegica Leskoško.
Dejansko pri nas v Sloveniji podatkov o tem, da bi to Piketijevo neenako zmerili, nimamo. Ne? Imamo podatke o dohodkih, o dohodkovni neenakosti, to lahko izračunamo iz društvenih podatkov. Tem, ko v premoženskem stanju dejansko pravi podatkov nimamo. Lahko bi šli si gledati evidenco Gursa, spravi geodetske uprave, o tem, kako so vrednotili premoženje posameznikov v Sloveniji, ampak kot veste, so ti modeli zelo čudni, ki so jih uporabljali in dejansko, jaz povem na moji hiši, ne, dejansko so zelo napačno ocenili tisto, kaj še le tržna vrednost, ne, ampak že tale nominalna vrednost. Tako da v bistvu te prave ne moramo je sploh zmeriti, ampak če jo pogledate malo skozi kontekst skozi, ali pa skozi zgodovino, ko smo prišli do sedanjega stanja, ne, dejansko izhajamo iz socializma, kjer je bila velika egalitarnost, kjer je vsak lahko prišel do hiše, spravi naši starši in njihovi starši, dejansko so jo lahko imeli nepremičnine stanovanja in hiše so se lahko zgradili. Dejansko vsak Slovenec, ne, če primerjate recimo razliko med nemškim, ne, kjer recimo ima 30% prebivalstva ima lastno nepremičnino, pri nas je ta odstotek 80%. Ne. Pravi, v bistvu pri nas Slovenci imamo premoženje, spravi, tudi čisto navadni ljudje ne, imajo neko premoženje. Medtem ko pa recimo ta poskus, ki se je zgodil po letu 90, se pravi ta privatizacija, ne, proces privatizacije, kjer je bil v bistvu neke vrste, to je v bistvu gre za prerazdelitev premoženja v družbi. Ne. In v bistvu ta proces privatizacije ali pa tajkunizacije se je nekako v Sloveniji spodletel. Ne. Torej, ta prvi val privatizacije, ki je bil v sredi 90-ih let, kjer so se dejansko na površje prišli razni lastniki kolektorja, Hidrije, recimo BTC, ne, ne bom govoril o imenih tukaj, ne. Ti so premoženje kupili po relativno nizke cene, ne, zelo razvrednoteno in so seveda nekako ohranili to zadevo. Ta drugi val privatizacije, ki se je zgodil pa po letu 2004, pa je spodletel. Torej, ta ikonizacija, kot veste, dejansko nikomor ni uspelo, ne Šrotu, ne Kordežu, ne Bavčar, nikomor ni uspelo, tako da v bistvu ni prišlo neke velike nove redistribucije premoženja. Malce ja, ampak večinoma ni uspela. Recimo, tako, da bistvo, pod vprašanje tu, ja. Takoj. Namreč, zdaj ste omenili tisto generacijo staršev iz socializma, kjer je bilo delo pač sveto in je bilo tudi, ekonomija je bila to, kar se ustvari materialno, vagoni, pač to materialno se je merilo in se je naredilo v človeških mejah, da tako rečem. Potem pa je prišel kapital, ne? O tem govori tudi Piketty, prišle so obrestne mere, prišli so hipotekarni krediti, krediti nasploh in dejansko zdaj, odkar se ukvarjamo s kapitalom, vprašanje pa je, ali se Slovenci sploh znamo, ne? Ker imamo menedžerevo lestvico bogatih, pa potem ugotovimo, da so ljudje popolnoma zapufani, no? Zakreditirani so hipoteke na hišah, saj mi pravzaprav sploh ne obvladamo te umetnosti, če tako rečemo, ali ne, ali ja, kaj vi menite? Ne, imate zelo prav, se pravi, dejansko je vedno treba gledati neto premoženje, to sem prej pozabil omeniti, ne, se pravi, dejansko treba gledati, koliko je vrednost premoženja minus dolgovi, ne. Recimo, če gledate za Ameriko, boste ugotovili, da spodnji 50% ima negativno neto premoženje, se pravi, dejansko so več dolžni, kot imajo premoženja. In tudi pri nas je, recimo, tisti, ki so najbolj bogati, so dejansko se morali dejansko zadolžiti za to, da so si kupili, bodi si nepremičnine, ne, jahte, bodi si za to, da so lahko prevzeli podjetje, so se morali zadolžiti, tako da v bistvu njihovo neto premoženje je relativno malo, ne. Tako da to je težko reči. Zdaj, ko pa seveda naša pa generacija staršev, ne, ti si pa so dejansko že zdane odplačali te svoje kredite, tako da v bistvu imajo stvarno premoženje. Dobro, izvolite, gospod Kogej. Ja, mogoče, če se lahko še vključim tole razpravo o relevantnosti Piketija za analizo recimo slovenskih razmer, kar se neenakosti tiče. Zdaj, Gursovi podatki, Geodetski urad Republike Slovenije, so gotovo nenatančni, so pa najbrž vsaj indikativni recimo za stopnjo neenakosti, kar se premoženja tiče pri nas. Zdaj, mislim, da njihova ocena je, da razmerje med spodnim decilom po vrednosti njihovega premoženja, torej med spodnimi 10% recimo prebivalstva in zgornimi 10% prebivalstva po vrednosti njihovih nepremičnin, je nekje blizu 1:600. Tako da to je vsaj nek indikator tega, da vendarle recimo imamo tudi problem pri distribuciji premoženja, ne samo dohodkov, kjer mislim, da se strinjam gotovo z poanto doktorice Leskošek, da tudi tukaj imamo recimo nek negativni trend. Pol tega imamo pa tudi recimo neke absolutne številke, kot je, popravite me, če se slučajno motim, recimo število ljudi, ki živijo pod pragom tveganja revščine, ki se je povečalo od leta 2007 iz 225 tisoč na blizu 300 tisoč letos, skratka za skoraj tretjino.
To, kar se tega tiče. Hkrati pa mislim, da je treba podariti tudi na neke omejitve, neke statistične, ekonomsko in socialno-statistične obravnave neenakosti, kot si jo loteva recimo Piketty, pričemer to ni kritika Pikettyja samega, ker sam prepoznava recimo omejitve tega pristopa. Kljub temu, da pač njegova knjiga recimo je posvečena ravno takšnemu pristopu. Kar hočem reči je to, da recimo neka dohodkovna in premoženska neenakost, ki je lahko zelo, mislim, zlahka ne, ampak lahko pa jo zmerimo s številkami in jo lahko potem pač predstavimo skozi recimo neke kompozitne indikatorje, kot je, ali pa niti ne kompozitne indikatorje, kot je recimo Ginijev koeficient, skratka, ni edina oblika neenakosti. V družbi vendarle imamo tudi recimo druge oblike neenakosti, recimo delite po spolu, rasi, pa ne nazadnje tudi razredo. Razredov, ki pač ga ne moramo, saj po recimo nekih socioloških teorijah, oziroma mogoče tukaj malo delam krivico Marksu, po marksovskih recimo teorijah jih ne moramo zapakirati preprosto v recimo neke statistične delitve premoženja in dohodka. No in zdaj seveda politično, ne? Če bi vas slišal nekdo, mogoče z političnega spektra ene ali druge stranke, bi seveda zastrigo z ošesom, vse čas govorimo o neki distribuciji, torej delitvi. Ljudje želijo govoriti o ustvarjanju, o motivaciji za ustvarjanje in seveda za marsikoga je to govorjenje o razdelitvi je popolnoma preživelo, ker je treba najprej ustvariti. Če navajam, če samo citiram en krog ekonomistov, recimo. Ok, mogoče da na tale primer. Recimo med levimi strankami po Evropi se dostkrat postavlja zahteva po recimo omejitvi neke plačne distribucije. Recimo neka pogosta zahteva je 1:5 v javnem sektorju, torej najmanjša plača je pri 1, najvišja 5, torej razmerje med najvišjo in najvišjo plačo v javnem sektorju, medtem ko v zasebnem sektorju naj bi to bilo recimo 1:10. Če rečem, recimo, uporabimo potem konkretne številke, recimo za Slovenijo. Recimo, katera je tista vsota, pri kateri, recimo, se nehate vi truditi? Zato, ker pač, recimo, ni nobene dodatne motivacije. A je to pre 1000 evrov, je to pre 5000 evrov, je to pre 10.000 evrov? To bi, recimo, pač, ta dilema bila, recimo, tako predstavljena na nekih slovenskih razmerah. Hkrati pa recimo, ne, če pogledamo čist, mislim, to je ta neka ideološka teza, da ne bo nobenih inovacij, če ne bodo ljudje, neki veliki inovatori, če ne bodo motivirani, ustrezno monetarno nagrajeni, torej v višini plač, njihovo, tako, ne, ja. S delnicami in tako naprej. Mislim, tukaj recimo neka empirična zgodovina kapitalizma to tezo postavlja na laž. Mislim, imamo recimo celo vrsto ekonomistov, recimo Ha Jong Chang z Cambridge univerze, potem Marijana Mazzucato z univerze v Sussexu, ki dokazujejo, da praktično vsi veliki tehnološki, neki raziskovalni preboji, ki so se potem prevedli tudi v zelo komercialne tehnologije, se niso zgodile v nekem zasebnem sektorju, kjer so bile potem ustrezno monetarno nagrajene ali obliki recimo višjih plač ali pa recimo z delnicami, ampak so se zgodile v javnem sektorju. Poglejmo recimo reaktivni motor, jedrsko energijo, poglejmo recimo navigacijske sisteme, mikročipe, LCD zaslone, internet, ne nazadnje. Skratka, vse tisto, kar danes recimo predstavlja za neko udarno ost silikonske silicijeve doline, vse to, te temelji so bili ustvarjeni v javnem sektorju. Gospod Leskošek, vi ste želeli. Ja, mogoče je treba podariti to, zakaj sploh redistribucija, ne? Da je bil podton vašega vprašanja. Zdaj, če zelo poenostavim, je potrebno redistribuirati zato, da lahko vsi ljudje, mislim, to, kar ima država od redistribucije, je to, da lahko vsi ljudje participirajo potem v družbi, v kateri živijo. Več ljudi, kot participira, več ima ta družba od tega potencijala, ki ga ljudje nosijo. Mi ne moramo reči, da so revni ljudje revni zaradi tega, ker so neumni in zato, ker so neumni, jih v družbi ne rabimo, ne? Je bolj, da jih malo damo po stran, pa tako jih malo odvržemo, zaradi tega, ker tako nimajo kaj zadat. Ne? Ravno obratno, revni ljudje so postali revni zaradi nekih zgodovinskih okoliščin, zatiranja, zaradi neenakopravnih razmerij in tako naprej. Med revnimi imate pa zelo veliko ljudi, ki imajo zelo veliko potencijalov, ki država zgublja, družba zgublja, zaradi tega, ker jih pušča zadaj. Ne? Tako da bolj kot ljudje
ljudje lahko v neki družbi participirajo, več imamo mi kot celota, kot država, od vsega. Ne? Zato se mi zdi, da je treba vedno, ne moramo pristajati na to, da mi lahko neke ljudi zaradi tega, ker je treba imeti stopnjo neenakosti, potem neke ljudi enostavno obdržimo v skrajni revščini. Lejte, zakaj? To bi rada še dodala. Zaradi tega, ker se takrat, ko imamo skrajno revščino, začnejo znotraj tega kroga skrajne revščine ustvarjati drugi življenjski pogoji, druge družbene strukture, ki postajajo zelo nevarne in omejujoče za mainstreamovsko družbo. Za vse, ne? Recimo, povečana stopnja kriminala, več zaporov, recimo, in tako naprej. Ker naenkrat se moramo soočati z nečim, kar bi lahko preprečali s tem, da seveda redistribuiramo. Zdaj, mogoče sam še to, če lahko dodam, zraven je, da je tudi redistribucija upravičena in pravična. Zakaj? Zaradi tega, ker tudi Piketty na to zelo dobro odgovarja, zaradi tega, ker dobimo dohodke glede na vloženo delo do neke meje. Ne? Ko on govori o mejni produktivnosti, ne? Recimo on pravi, da so menedžeri danes vedno bolj tisti, ki so v zgornjih 10% ali pa celo v zgornjem odstotku. Super menedžeri, jih on imenuje. Ne? On pravi, da pri plačah, ki jih supermenedžeri dobivajo, enostavno ni mogoče več določiti mejne produktivnosti, torej tiste, za katero koliko je človek vreden. Ne? Se pravi, nekdo je vreden, ne vem, 20,000 evrov, zaradi tega, ker ima toliko sposobnosti, toliko znanja in tako naprej. Kriterijev se ne da določiti za take velike zneske. Za take, za take velike zneske, on recimo da primer, ne, ta, če recimo povprečen človek v neki državi zasluž 30,000 evrov na mesec, pa je v zgornjih 10%, ne, nekdo pa dobi plačo, ne vem, 30,000 evrov na mesec, ne, je nemogoče to jemati kot zgolj odraz njegovih sposobnosti in izobrazbe in tega, kar zna in tako naprej, ampak ravno obratno. On pravi, da se začne potem zgoraj pri teh supermenedžerjih pač deliti plača glede na to, kolikor se zmore deliti. Se pravi, če ima podjetje velike dobičke, potem nekdo dobi večjo plačo, zato ker jo pač lahko. Ne? In tukaj noter potem pridemo do tega temelja neenakosti, ki jo on izpostavi. Ne? Se pravi, so ljudje, ki so plačani zgolj in samo po delu, ki ga vložijo, so pa ljudje, ki so plačani zato, ker so lahko. In ta razlika med enimi in drugimi pomeni potem tudi neomajno moč. Se pravi to, da lahko ljudje, ki imajo veliko denarja, izražajo svojo moč nad tistimi, ki jo imajo malo. Ne? In ta moč je vedno problematična. Mislim, več denarja, ko imaš, bolj si svoboden in bolj si močen. Ne? Njegov citat je, zasebno bogatstvo temelji na javni revščini. Se vi strinjate s tem? Ja, javno revščino on razume po svoje, ne? Zagotov. Ne? Se pravi, če hoče, vse to so tudi take zelo mal banalizirani zaključki, ne? Če hoče nekdo imeti ja, zelo velik, potem ima tudi, z vidika tako, filozofije, je težko res ta enačaj postaviti. Ja. Če ima nekdo zelo velik, potem mora nekdo imeti mal. Ne? Se pravi, če ima neko podjetje, ki ustvarja velik profita, če ta profit usmerja zgolj in samo v plačilo nekaj ljudi, ki koncentrirajo potem pač to plačilo, ne distribuira ga pa znotraj podjetja navzdol, torej ne zagotovi, da imajo vsi pravično plačo in za to plačo potem tudi v redu preživijo, ne? Potem seveda je to nepravično. Ne? Mislim, v tem smislu zaseben kapital producira javno revščino. Gospod Kogej? Ja, mogoče sem malo drugačno razumevanje tega njegovega navedka. Ja. Namreč on govori tudi recimo o rasti zasebnega premoženja na račun javnega premoženja, recimo gledano v BDP-ju. Kar je gotovo pomembna poanta in tudi empirično je to potem potrdi recimo z analizo zadnjih 50-60 let kapitalizma, kjer gotovo lahko zlasti od 70-ih let naprej vidimo recimo, da je tukaj nek trend tega, da zasebno premoženje raste na račun javnega. Pričemer to, mislim, ta teza nima zgolj neke statistične recimo dimenzije, ampak ima tudi konkretno, ekonomsko in politično. Recimo govorimo tukaj o procesu privatizacije, ki je ravno to, ta nek
trend, ki ga on statistično opazuje, potem konkretiziran. Z privatizacijo javnega premoženja se potem avtomatično, seveda po sami definiciji, poveča recimo zasebno premoženje. To je skratka, s tem, ko mi ustvarjamo recimo neko skupno premoženje ali pa vzpostavljamo recimo neke skupne načine reševanja nekih skupnih težav, govorim tukaj recimo o socialni državi, o javnem šolstvu, o javnem zdravstvu. No tudi te ne definira, sistemu. Socialne države tudi ne definira. To pa se nas... definira, ampak govori pa o javnem sektorju, govori okay. pa o tem, da živimo v neki ja. Civilizaciji zgolj in samo Mogoče sem to ne spomnim se konkretne definicije, ampak gotovo jo definira na ravni opombe nekje proti koncu knjige. Dobro, koliko ne, mislim, se pretepamo skoraj za besedo. Izvolite, gospod Omladi. Ne, čez kratka bi rekel, pripomba, ne, ker, mislim, glede tega, koliko nas stimulira visoke plače in tako naprej, ne, mislim, zanimivo je, ne, na eni strani, ne, nas skrbi, ne, pač, če ne bomo plačali, ne, teh tudi Piketijevih super menedžerjev, ne, zelo dobro, ne bomo našli nobenega dobrega človeka, da bo upravljal naše banke. A veste, banke. Da je to mantra ja. V Sloveniji zdaj? No. Me zelo zanima ja. Komentar na to. Najbolj so bili tudi tisti Volkswagenovi menedžeri zelo ja. Dobro plačali. To pa so angelčki so bili v neki reklami, ne vem, če ja. Se spomnite, skrinci, ja, ja. No. No, zdaj so jih malo. Na drugi strani nas ista logika recimo ne skrbi, ne, zdaj je debata, ne, pač recimo o pač kulturnem proračunu, ne, pri umetnikih, ne. Na en najbolj kreativnih, bi rekel, razredov, ne, poklicnih, od katerih se bo pričakuje in dejansko je kreativnost, ne, pa nobenega ne skrbi pravzaprav, da imamo, ne, mislim, da je med profesionalnimi razredi, med umetniki stopna tveganja revščine, sem zadnjič nekje prebral, največja, ne. Očitno ne vpliva, no, ne, se nočem biti ciničen, ne, na kreativnost, ampak v javnem diskurzu nas to pri menedžerih skrbi, ne, pri umetnikih nas pa recimo ja, ne skrbi. Ja, boljši umetnik si, če si lačen, ne? Ja, recimo, pa boljši, očitno. Načeljamo si bolj progresiven, ja. Ja. No, lejte, gospod Omladič, še ena zadeva je zelo zanimiva, nabreč, ko sem to prebirala, seveda nisem mogla brez usporednic, medijskih usporednic in tega mainstream, da tako rečemo, govorjenja in vsega, recimo, v nekem intervjuju, sam Piketty, ta intervju bi objavljen v Dnevniku v Sloveniji, pravi, da ima, mislim, piše v tem intervjuju, da ima dve knjigi in da sta nam naredili velik vtis, nek indijski pisatelj, ki je napisal Kapital in je popisal utrip modernega delija, kako revolucionarno kapital preoblikuje sodobne družbe v brezobzirno in brezoblično plenjenje in seveda tudi neka francoska knjiga Iznajdba revščine, ki je tudi malce cinična, pravi. Zdaj, seveda, recimo Indija, ne? To je zelo zanimiva podcelina, da tako rečem. Vedno v zahodnih medijih slišimo besedo, da je to največja demokracija. Ne? Mislim, kakšna je potem to demokracija? Se ima kaste, se ima... Samo po številu prebivalcev. Medijsko, ja vem, ampak dobro, potem je to beseda največja. Ne? Kaj pa največjega je pa vprašanje? Zanimivo je vprašanje, koliko tu mediji ustvarjajo neko iluzijo, neke predstave, neke predsotke in mi seveda živimo z vsem tem. Koliko so mediji krivi, da je svet tak, kot je? So mediji krivi? Gotovo delujejo, mislim, mediji so pravzaprav del nekega širokega, če lahko tako rečem, ideološkega mehanizma, ne, ki pač ustvarja neko, bi rekel, normalizirano podobo sveta, ne. Ki so vlasti kapitala. Ja, ki so vlasti kapitala, ja, in ki pa ustvarjajo neke mantre. Ne, tisto, kar se moramo vprašati, kar se morate na nek način v medijih vprašati, ne, kaj se percepira kot normalno. Ne, ne, ko recimo nek politik govori, ko nek gospodarstvenik govori, ne, in ko se, pač bi rekel, neka ugotovitev, ne, pač sprejme pač kot normalna ugotovitev, ne, neka druga ugotovitev pa kot neke, kar gre popolnoma proti realnosti, ne, mislim, kako bomo, ne, pač to naredili, ne, saj nimamo denarja, ne. Hočem reči, ne, ustvarjanje realnosti in normalnosti je tisto, ne, kar na nek način moramo preizpraševati, ne. Bi pa dal, če lahko, ne, še en komentar na Indijo, ne, ker se mi zdi tudi pomembno, ne, bi rekel, ker malo se zdaj segamo vse srbani iz Pikettyja, ne, ampak vprašanje gospodarske rasti, ne, se pravi globalne gospodarske rasti. Na nek način pravi Piketty,
ob visoki gospodarski rasti, ne, bi se, ne, bi se hipotetično, ne, ta razlika v donosu dela in kapitala zmanjšala. Ne. Ampak na tudi strani, tu je neke vrste mit, da bo ta rast kar velika in rastla in rastla in neprestano rastla. Na drugi strani vemo, ne, in to sem hotel izpostaviti, in Indija je tukaj primer in Kitajska, ta grozovita cena, ne, gospodarske rasti in večanja produkcije, ki jo plačujemo iz vidika, ne, pač z obremenitve okolja in tako naprej, ki je nevzdržna. Ne. Se pravi, tisto, kar lahko potem nazaj pogledamo, ne, ali je, ne, pač nizka gospodarska rast, ne, ali pa celo nična gospodarska rast, ne, kakor pravijo nekateri, ne, pač neortodoksni ekonomisti, tisto, kar bi bilo zaželeno za rešitev planeta, in se Piketty odgovorja, da nizka gospodarska rast, pa po drugi strani, ne, pač povečuje neenakost. Ne. In nična gospodarska rast ali pa kriza, mogoče je sicer za kratek čas zmanjšala izpuste CO2, ampak je povečala revščino. Ne. Tako da tukaj spet vidimo, ne, pač nujnost, ne, bi rekel, tega egalitarnega korektiva, ne, ki je tukaj na nek način nujen, ne, vseh, tudi v okoljskih zadevah. Ne. Brez egalitarnih korektivov, ne, bo tudi nizka gospodarska rast, okoljski ukrepi, prehodi na obnovljivo energijo in tako naprej. Ne. Nekaj, kar bo pravzaprav spet povzročilo energetsko revščino, povečalo. No, gremo na razbijanje teh mantr, ne, gospodarska rast. Izvolite, gospod. Mislim, da če lahko kar obrnevam, mislim neko spremembo teme, no, mrahlo. No, pa vi izvolite, gospod Jeskušek. Rast, da se bomo pa že borili za mikrofon. Pri nas je zelo zanimiv, mislim, se to tudi Piketty prav, ne, gospodarska rast sama po sebi ne pomeni to, da vsi dobro živijo od nje, ne. Če ne gre po lestvici navzdol, ne, če, se pravi, če država ne poskrbi za to, da imamo vsi neki od te gospodarske rasti, potem se pač zgoraj koncentrira. In Slovenija je odličen primer za to. Ne. Recimo v letu 2008 smo imeli pri nas še zelo visoko gospodarsko rast. Takrat je bila še 5, mislim, da je bila to prva polovica leta 2008, smo imeli 5,5 odstotno gospodarsko rast. Ampak zelo zanimivo, v istem času se je najbolj povečala tudi revščina v Sloveniji. In kaj se je zgodilo prej? Leta 2007 so prvič spremenili zakon o socialno-varstvenih prejemkih in so zelo zreducirali socialno-varstvene prejemke. Takrat so bile to tudi ne samo denarne pomoči, ampak tudi otroški dodatek, če se spomnite, in tako naprej. Kar pomeni, da je država v času visoke gospodarske rasti izkoristila trenutek tudi za reduciranje stroškov. Reduciranje stroškov. Torej, za zmanjševanje obsega socialne države. In kako se je to poznalo? Ker smo imeli pomankljivo redistribucijo, je neki bogatstvo ostal gor, ampak revni so postali, pa ljudje, ki so bili revni, so postali še bolj revni. Ne? Tako da je treba pri gospodarski rasti, in to posebej Piketty poudar, on ima dva recepta, ne? To, da je treba pač paziti na to, da se redistribuira rast, in drug recept, ki ga on ima, je seveda to, da se revalorizira minimalna plača, ne? O tem govori. Ne? On enostavno pravi, da se lahko že s takim ukrepom, kot je dostojno plačilo za dostojno delo, kar minimalna plača je, ne? Če je dovolj visoka, torej, da vsak človek dobi toliko denarja, da iz tega denarja lahko v redu preživi, ne govorimo o bogatstvu, pa še počitnice si pri nas z minimalno plačo ne more privoščiti, ker je točno na meji revščine. Ne? Se pravi, pravična minimalna plača, revalorizacija lahko že zniža neenakosti. Dobro, če se malce obrnemo na Slovenijo, gospod Kogej, v kateri politični stranki bi bil gospod Piketty v Sloveniji? Mislim, da to je... zelo nerodno vprašanje za me, ampak mislim, gotovo bi, mislim, če lahko potegnemo potem analogijo recimo z britanskim primerom in španskim primerom, verjetno bi bil ekonomski svetovalec Združene levice, ne bil pa nujno učlanjen vanjo. Večkrat se... Mislim, ne, da ne bi bil, no. Ne nujno zaradi recimo narave Združene levice, kot recimo zaradi svoje izpričane apolitičnosti, če lahko temu tako rečemo, ker vedno podarja, da ni član nobene politične ampak, stranke. Ampak, se mi zdi ta tekst apolitičen? Ne, to pa gotovo ne. Mislim, da tukaj pa če je treba ločiti med recimo političnosti v smislu, oziroma političnim angažmajem v smislu učlanjenosti in delovanja v neki recimo politični opciji, v obliki politične stranke, to na eni strani, na drugi strani kot političnim delovanjem v smislu javnega intelektualca, kar Piketty gotovo reflektirano je.
On se zaveda, da kapital v 21. stoletju ni zgolj recimo neko znanstveno delo, ampak ima večje pretenzije. Ima tudi recimo pretenzije za produkcijo nekih učinkov, ne samo političnih, in tukaj mogoče se lahko navežem na tisti odgovor, ki ga je dal na vprašanje Kristine Božič za dnevnikov objektiv, ampak tudi recimo neke intelektualne učinke želi proizvesti. Tukaj recimo lahko dr. Damjan več pove. Ampak recimo, zakaj je ta odgovor pomenljiv? Ker pokaže ravno njegovo širino, ki je res pač jasna na vsaki strani te knjige. Mislim, knjiga je recimo prežeta z referencami na Jane Austen, na Balzaka, potem pa recimo tudi malo bolj take pofl reference, kot recimo Titanic Jamesa Camerona ali pa serija Razočarane gospodinje. No, ko bo Alana Forda citiral, takrat pa... Takrat vemo, da se nam je zelo približal. To Piketty v 21. stoletju v bivši Jugoslaviji lahko. Ampak ne, kar sem hotel reči je to, da recimo Piketty deklariran recimo cilj je to, da naredi zarezo v sodobno ekonomijo, v sodobno ekonomsko vedo. Želi recimo preseči to neko neoklasično ekonomijo, kakršna se je recimo v srčju ekonomske vede prakticirala zadnja desetletja, tudi recimo pri nas, recimo, da drugačne ekonomije sploh ne poznamo, kljub temu, da recimo on skozi knjigo uporablja njene metode, torej metode neoklasične ekonomije, pa mislim, da se sam bi deklariral in mislim, da tudi na parih mestih se deklarira kot političnega ekonomista. Skratka, kot nekoga, ki ne uporablja, ki ni omejen zgolj na omejene neke neoklasične ekonomije, ampak hkrati tudi posega po nujnosti, pravi. Skratka, zato, ker je gospodarstvo tako kompleksen, recimo, nek družbeni pojav, proces, da ga ne moramo zajeti zgolj nekimi pač klasičnimi ekonomskimi in statističnimi pristopi, ampak ga moramo nujno misliti tudi skozi, recimo, pristope zgodovinopisja, sociologije, politologije in tudi filozofije. Skratka, tisto, kar on pač želi narediti, je transformirati ekonomijo iz recimo neke visoko matematizirane vede, ki se ukvarja recimo predvsem, njene pač priljubljene metode, so predvsem matematika in statistika, v nekaj, kar je bližje recimo neki integrirani družboslovni vedi. Dobro, gospod Damjan, on tudi kritizira kolege ekonomiste, pravi, da premalo berajo, da so preveč zabubljeni v svoje modele. A ste kaj užaljeni? Ne, jaz osebno nisem želen, ker sem pač v življenju kar nekaj prebral, seveda ne dovolj, ne? Ampak to ima prav. Glede, če pogledate tipičnega študenta ekonomije, ki gre na doktorski študij, dejansko je ta študent je končal po prečju fiziko, torej študij fizike na dodiplomski ravni in potem gre na doktorat na eno izmed elitnih univerz, kjer ima dve leti drila. Ne? V bistvu izpeljujejo enačbe, optimizacijske enačbe, recimo pri mikroekonomiji, makroekonomija, ekonometrija in tako naprej. Dejansko ima totalen dril in nima časa, da bi prebral kakšnokoli knjigo. In tudi večina mojih kolegov, recimo, ne? Mlajših kolegov, ni prebrala, se ne vem, če so prebrali pet leposlovnih knjig v svojem življenju, pa šte so prebrali v osnovne šole, pod prisilo, ne? Ali pa zabralno značko. Dejansko ti ljudje so zelo oski, ne? In dejansko na njihov svet se je dejansko skrčil samo na en, imajo samo en fokus, ne? Kako izpeljati, imajo eno idejo, ne? In kako jo dejansko matematično obesediti, ne? Kako jo formalizirati. Ne? In to je ključen problem, oni ne vidijo na okrog, jih tudi ne zanima svet na okrog, jih ne zanima, a je recimo ta zadeva, ta rešitev, ki jo najdejo z modelom, recimo na model splošnega ravnotežja, pa ta rešitev, ki jo najdejo noter, ne, jih ne zanima, kakšne implikacije ima to za svet, ampak zanima lepota te rešitve, a ne? V bistvu formalna lepota v matematiki. In potem je še drug problem tukaj, ne? Na tega je pa zdaj upozoril recimo Paul Romer. Paul Romer je bil, ne vem, če zdaj slišal za Roberta Lukasa, ki je bil Nobelov nagrado in je bil začetnik te revolucije makroekonomije, ki je obrnil kenezijansko smer v 70-ih letih, ne? In je bil mentor temu Paulu Romerju na Čikaški univerzi. On dva se kasneje skregali in Paul Romer je zdaj letos v januarja na te konferenciji ameriških ekonomistov predstavil članek, ki se imenuje Mattiness. To je lahko prevedli kot matematičnost nekaj tazga, ne? Kjer dejansko kritizira te ekonomiste, da dejansko skozi to, skozi formalne modele, skozi matematične modele, prek izvire predpostavk pripelje notri ideologijo. Ne? Ideologijo v tem smislu, ne? Da recimo predpostavijo popolnoma racionalnega posameznika in pa recimo, da se cene in plače takoj uskladijo, a ne, v trenutku, kar pomeni, da dejansko ne more priti do kriz. A ne? In dejansko potem, ne, naslednjem koraku iz tega sledi, če ne more priti do kriz, ne, potem tudi monetarna pa fiskalna politika nista potrebna, se pravi, ne potrebujemo intervencije države. In dejansko je v zadnjih 40-ih letih prišlo do tega perfidne integracije
ideologije skozi matematiko v ekonomske modele in Piketty je to kritiziral Ameriki, ne? Povedal je, da so dejansko neumni, da se ukvarjajo zgolj z eno smerjo, ne vidijo sveta, zaradi tega se vrnil nazaj na Francijo in postal politični ekonomist, ne? Ker rekel, da je enostavno, to je edini, če hočeš razumeti svet, ne? Je v bistvu svet je širok. Ne? In to je edini način, da dejansko tudi pripomoreš k, recimo, k koristim ali pa k bodočemu razvoju družbe, ker v bistvu večina ekonomistov, ne? Tehnično najbolj podkovanih dejansko, to je isto, kot da če gledate fizike, recimo tiste, ki je dobil Nobelov nagrado iz fizike, z njim se nimaš kaj pogovarjati, a ne? Ker je živel eno svojem svetu, enako je za ekonomisti. A ne, v vesolju res ne vemo točno zdaj, da bi jih stehtali to, če gremo na današnjo. Ja, najprej ste videli, kakšne intervjuje z njime, ne? Dejansko jih skušajo nekaj prašati o realnem svetu, pa dejansko samo gledajo, ne ve, kje se dajo. Tako da bistvo, večina ekonomistov je tudi tukaj notri, ampak to je zato, ker bistvo, fakultete, ne, univerze danes to zahtevajo od tebe. Ne. Dejansko bistvo, ti pareš nek lup, ker moraš objavljati članke in če hočeš biti na najboljšo univerzo, ne, moraš rabiš imeti tri objave v top 5 revijah na tem področju in to je čista matematika. To nima veze, ti se ne moreš, Piketty si ne bi mogel privoščiti, Piketty je moral iti skozi ta drill a ne, in dejansko pokazati, da to zmore, a ne, da je boljši od vseh ostalih, ker je bil res najboljši v svoji generaciji in potem je lahko rekel, plete, to jaz obladam, mene to več ne zanima, mene zanima pravi problem v tej družbi. No, ampak kapital v 21. stoletju bo pa še vedno usmerjen samo na dobiček, ne, ali kako, če ne bo sam ga sebe ukinul. Ja, najbrž ne. Hotel sem še nadaljevati tisto misel, ki se mi zdi res izredno pomembna. Tudi John Kenneth Galbraith je enkrat zapisal, da je pač znotraj sodobnega razmišljanja o ekonomiji prisotna neka zavestna pozaba zgodovinskosti. Ne? Zdaj, tudi recimo manj se uporablja izraz kapitalizem, ne? Ker izraz kapitalizem implicira ne? Nekaj, kar je nasledilo recimo nekaj prejšnjega tržna ekonomija, neutralne izraze. Ne? In to ni rekel, neutralna gesta, ne? Ker če je nekaj onstran zgodovine, ne? Če postane ekonomija neka veda, ki je pač podobna fiziki, ki operira z nekimi večnimi, nesprejemljivimi zakoni, ne? Je to čisto neka druga situacija, ker če se zavemo, da je pač ekonomija nek zgodovinski produkt, ne? Nečesa, kar so ljudje ustvarali, nekega produkcijskega načina, ki so ga ljudje naredili, ki ga ljudje lahko tudi spremenijo, ne? In to se mi zdi tisto, kjer se res Piketty vrača, kjer tudi citira te francoske serijale, mislim, francosko zgodovinopisje serijsko. Tako da to je morda, no, po moje, celo mogoče najbolj pomembno. No, recimo, bomo rekli seveda za konec tudi nekaj v Sloveniji in Evropi, na kar se on precej osredotoči, ampak zdaj samo eno vmes med klic vprašanje, recimo, če bi danes rekli, kje pa bi najbolje danes lahko našli ta Pikettyjev model te distribucije, pa vendarle kapitalizma, a se vam ne zdi, da bi lahko rekli, da je to Kitajska? Kitajska ima tržno gospodarstvo, ki je praktično regulirano. Imajo borzni zlom, pa takoj država vse pokupi, pa... Ja, težko rečem, gledajte... Kje na svetu je danes ta Pikettyjev model živ? Mislite, ta velike, model velike neenakosti? Ali... Ne tega distribucije, tega, kar ne bi bilo, nekega optimuma. Ne, plejte. Kitajska je dejansko najbolj brutalen način kapitalizma. To je v bistvu tisti divi ali pa začetnik liberalizem v Britaniji v začetku 19. stoletja, Dickensova era in tako naprej. Tu je Kitajska, je pa res, da je država bolj močna tukaj, to je vsa razlika. Ne, ampak ta pravi optimalni model, recimo kapitalizma je najbrž v skandinavskih državah še vedno, ker v bistvu ob določeni meri neenakosti omogoča tudi visoke zaslužke ostalim, imate močno socialno državo, imate še vedno zasebno šolstvo, javno šolstvo, javno zdravstvo in tako naprej, pa tudi Slovenija bi konec koncev lahko bila neke vrste model, ampak je šla mogoče, bistvo, imate, optimalen model bi moj bil nekje med Slovenijo pa med recimo skandinavskim državam, jaz sem bi rajš videl bolj, da smo bliže skandinavskim državam, a ne samo po višini dohodkov, ampak tudi po stimulacijah in tako naprej, po inovativnosti naših ljudi. In tukaj nekje je bil, Evropa je ta pravi model, a ne? Ampak ne je ta no, pa tudi kontinentalna ne, Evropa. Bomo šli zdaj na Evropo. No, vendar je Michael Moore pri nas snemal film, ne? Tako je. In ja, bistvo, je prav... bil zelo naklonjen recimo slovenskemu javnemu šolstvu. Izobraževalnemu sistemu. Izvolite, gospod. Ja, mogoče sem to. Piketty sam recimo v tem sklepnem delu, četrtem delu knjige, ki sem ga že omenil prej, sam recimo utemeljuje svoje ukrepe davčne, ki jih predlaga, tudi s nekimi zgodovinskimi primeri. Skratka, kje so bili te davčni ukrepi prakticirani?
Piketija recimo tudi v nekem javnem prostoru poznamo predvsem po dveh recimo davčnih predlogih. Ena je zelo zaostrena, progresivna dohodninska lestica, drugo pa je globalni davek na premoženje. In zdaj recimo pri dohodninski lestici se on sklicuje na primer anglosaškega sveta, torej Velike Britanije in ZDA, tam do recimo začetka 80-ih let, morda recimo konca 70-ih let, kjer je bil najvišji dohodninski razred, mislim, da celo nad 80% oziroma celo 90%. Zdaj je primerjavo, recimo v Sloveniji, ki je gotovo po dohodkih ena najbolj egalitarnih držav v Evropi, kljub temu, da tukaj seveda, mislim, ta izjava potem terja recimo neko pojasnilo, pravkar recimo razpravljamo o ukinitvi našega najvišjega četrtega dohodninskega razreda, ki je postavljen pri 50%, skratka imamo 40% točk razlike. Pričemer morda samo kot podatek, da v tem četrtem dohodninskem razredu mislim, da imamo nekaj več kot 3000 dohodninskih upravičencev, kar nanese... Super menedžerev, ne? Tak, mislim, super menedžerev recimo drugih ljudi, mislim, drugih, mislim, ni nujno, da so to samo menedžeri, ampak verjetno večinoma so. Ja. Ampak ni vse v lestvici, pa a ne, v mejnih razredih, ampak je vse ta interval, ta disperzija dohodka je pomembna. Gotovo, ne. Plejte, če pogledate, vi Ameriko imate takšno disperzijo, ne, v Sloveniji je pa zelo, zelo nizka disperzija, zdaj pa v bistvu imamo, probamo tukaj 4 davčne razrede na dati. Odvisno je, kako široki so ti davčni razredi, ne, kje zajamete, recimo, kje zajame, recimo, 80% davčna stopnja, ne, zajame res one, ki imajo nekaj milijonov na leto dohodka, ne, mislim, tega Slovenije ni, ne. Takega človeka v Sloveniji ne boste najdli, ne? Dohod, govorimo o dohodkih, ne o premoženju, ne? No, ampak on pa poudarja, da je treba obdavčiti premoženje, ne? Zdaj tukaj smo pa kapital, ne? Tukaj pa smo spet malce nizko, ne? Ali kako? Ne. Ker pravi, da same evropske države tekmujejo, katera bo bolj prijazna do kapitala in da bi morali nehati s to konkurenco pri tem davku na dobiček. Ja, predje, to je v svojem bistvu utopičen predlog in v bistvu vsi nekako se smejijo iz tega ali pa tako malo. Ana, gledajo po strani, ampak je dejansko tista ta prava, je domišljen predlog in mislim, da se to, bo to počas začelo dogajati. Gledajte, če pogledate recimo ta davčna konkurenca, ki se je začela dogajati v zadnjih 20-ih, 30-ih letih, ne, imate dva učinka. Eno je, da multinacionalke skrivajo svoje dobičke zune in recimo, da ima 60 največjih ameriških multinacionalk zune, recimo 6000 milijard dolarjev, dobičkov sranjenih, a ne? To je en vidik, tudi ta LuxLeaks, ne? To odkar, kar se je dogajalo v Luksemburgu in tako naprej. Druga stvar je recimo, da je veliko zasebnega premoženja skritega v davčnih oazah. A ne? In ta zadeva dejansko nekako trenutno dozreva kot problem in kot ste videli, zadnja odločitev, ne? Na podlagi te afere LuxLeaks je to, da bi naj v Evropi, Evropski uniji, onemogočili takšno skrivanje ali pa takšno davčno optimizacijo, ki omogoča skrivanje dobičkov, ne, v nekaterih državah, ki imajo bolj prilagodljivo ali bolj fleksibilno davčno zakonodajo in da naj se kapital oziroma dobički obdavčijo z države, kjer nastanejo. Ne. In tukaj smo nekako gremo nazaj v tej smeri, ne, oziroma gremo v tej smeri, da bi se naj premoženje obdavčilo, bo pa seveda treba te davčne oaze seveda razbiti. Ne. Ampak do takrat bo prišlo, mislim, do korak do tega je pa še dolg, je pa eden izmed soavtorjev v prečlankih od Pikettyja, Gabriel Zucman pravkar objavil knjigo o tem, a ne, prav o teh davki oziroma premoženju, ki je skrito v davčnih oazah in to knjigo se ful splača prebrati. Gospod Kugaj? Ja, tukaj recimo pri davkih na premoženje oziroma kapital, mislim, tukaj se potem skriva ta Pikettyjeva poanta, da recimo je dost, da je potreba te premoženje oziroma kapital obdavčiti na recimo neki mednarodni ravni. Zato recimo o tem sklopu potem dogovori tudi o recimo reformi območja evra oziroma Evropske unije na način recimo neke večje fiskalne integracije, skratka nekega skupnega davčnega sistema. Ker pri trenutni ureditvi imamo tisto ravno, kar ste prej opisali, skratka neko tekmovanje članic območja evra med sabo po recimo katera država ima bolj ugodno davčno zakonodajo. In tukaj recimo je nekaj, za konkretno za primer recimo Slovenije, kjer Pikettyjeva politična poanta gotovo pridejo poštev. Poglejmo recimo zgolj davek na dohodek pravnih oseb pri nas, ki je, mislim, da postavljen nominalno pri 19%, v Avstriji se mi zdi, da je pri 25%, potem efektivna stopna pa mislim, da je celo 11-12%, tam nekje, torej po vseh olajšavah in tako dalje. Skratka, pri nas recimo davki na premoženje oziroma kapital in vse dohodke, ki iz tega izhajajo,
zapravo, so gotovo primerjalno gledano zelo nizko obdavčene. Tisto, kar pa je visoko obdavčeno, je pa recimo delo, pa če pogledamo recimo še strukturo davkov, imamo tudi zelo visoko, zelo visok delež recimo nekih posrednih davkov, skratka, kot recimo DDV, torej davkov na potrošnjo, ki imajo pa izrazito socialno negativne učinke. V smislu tega, da obdavčijo disproporcionalno ravno tiste, ki največ potrošijo, največji delež svojega prihodka potrošijo. To so pa seveda tisti, ki imajo nižje prihodke, ne tisti, ki imajo najvišje prihodke. Gospod Damjan, v preteklosti smo že imeli zamisel, seveda tisti predkrizni preteklosti, o enotni davčni stopnji. A bi bila zdaj to prava ideja? Ne. Po tej enotni davčni stopnji sem tudi bil jaz znan. Mislim, da bi bila to dejansko napaka, ampak v tistem času je bila mišljena v bistvu za nekaj drugega. Ne? Bila je mišljena na to, da bi pač večji del dohodkov ostal v podjetju, da bi lahko investirala v inovacije in tako naprej. Potem pa me je dejansko zgodovina demantirala. Se pravi, dejansko so podjetja imela v tistih letih od 2005 do 2008 velike dobičke, ki pa jih niso investirala v, recimo, v produktivne naložbe ali pa v inovacije. Ne? In je dejansko so podjetja večinoma te dobičke izrabile za prevzeme. Bori se menedžeri, bori se podjetja sama in cela ta zgodba, kot veste, se je klavrno končala. Mislim, da je družbi potrebna neka progresija, ne prehuda progresija, ampak je potrebna progresija, da, kar seveda pomeni, da tisti, ki več zaslužijo, seveda, da je treba omogočiti, da ljudje tudi več zaslužijo, da nimamo popolne uravniloke, da več zaslužijo, ampak s tem, da jih dejansko del tega, kar zaslužijo, poberemo in namenimo za programe seveda socialne države, pa seveda sploh za javno šolstvo, javno zdravstvo in tako naprej. Tako da v bistvu progresija je tukaj potrebna. Ne? Krati se, v bistvu, se strinjam s tem, kar je povedal kolega Kogej prej, glede teh razlik med različnimi davki, ne? Se pravi med davčnimi stopnjami. Jaz sem tudi na eni konferenciji menedžerju, mislim, da leto popol nazaj predlagal, recimo, ko so govorili, kaj je bila tema ta socialna kapica, se pravi, da treba omejiti socialne prispevke navzgor. Ne? Sem predlagal, in zdaj je tema tudi navzdol, ne? Recimo, ja. Nova Slovenija bi tudi navzdol. Ja. Ja. Namreč dejansko, da je treba najprej dvigniti stopnjo davka na dobiček, ne, in tako da v bistvu, če podjetja hočejo, ne, da bodo njihovi najboljši kadri, ne, dobili više neto plače, s tem, ko omejimo te prispevke na zgor, ne, morajo seveda nekaj tega dati nazaj, tako da bo v bistvu ta davk neutralen. Se pravi, je smiselno je, da se dobički nekoliko bolj obdavčijo in da se na drugi strani zmanjša obdavčitev dela, spravi dohodkov iz dela in da seveda tudi, da stopne davka, davki na potrošnjo, ne, predvsem trošarine in davki na dodano vrednost, davki na dodano vrednost niso previsoki, da dejansko nekako omogočijo normalno življenje in normalno potrošnjo. Ne. Tukaj se v bistvu dogaja ta redistribucija pri davčne stopnje in tukaj se da dejansko z simuliranjem tega lepo pokazati, ne, katero smer bi radi šli v prihodnje in smer bi morali iti v to smer. Mislim, zadeva bi morali iti v to smer. Dobro. Mislim, upam, da boste prišli na vrsto, no, zato, ker je predvsej veliko povpraševanja. Izvolite, gospa Liskošek, pa potem. Pri neenakosti, mogoče je treba to še malo podariti, pri neenakosti ne gre za uravnilovko, ne? Ko govorimo o neenakosti in odpravljanju neenakosti, ne govorimo o tem, da bi morali biti vsi enaki, torej imeti popolnoma enake dohodke, ampak govorimo o tem, da ima vsak človek pravico do dostojnega preživetja. Se pravi, da mora vsak človek imeti toliko, da se počuti človek, da lahko uživa neko svojo lastno človečnost, humanost in tako naprej. In mi imamo te neenakosti, ki se danes dogajajo recimo z minimalno plačo na pragu revščine, ki je zelo nizka, zelo veliko ljudi živi nedostojno življenje. Kar pomeni, da so sigurno neke posledice, ki se potem poznajo na celotni družbi. Mogoče pa sam še komentar na tole socialno kapico. Ne? Spomnim se pred kakšnimi parimi leti enega intervjuja na televiziji z gospodom Boscarolom. Dobil je neko nagrado, mislim, da v Ameriki od NASA ali kaj za nek svoj avion. In so ga vprašali, kako pa to, da tele, če so tele, in pol je rekel seveda, da se mora zahvaliti svojim delavkam in delavcem v podjetju zaradi tega, ker brez njih pač ne bi mogel uspeti, ne. Zelo lepo jih je pohvalil in pol so ga vprašali, zakaj pa oni ne grejo, če so oni tako dobri, ne. Zakaj pa oni ne grejo? In če bi, rekel je, da še zato se jim zahvali, ker če bi šli prestopili v Ameriko, da bi imeli veliko više plače, ne.
In zakaj torej ne grejo? Ne? In on je rekel, zato, ker jim dajem take delovne pogoje, da oni lahko uresničujejo svojo ustvarjalnost. Se pravi, da nekdo, pri njemu so ostali ne zaradi denarja, ki so ga dobili, ampak zaradi tega, ker so bili delovni pogoji taki, da so zares lahko dobro delali. Ne? Sam to je rekel Boscarol. To je rekel Boscarol. Ja, no, se ne veste, kake plače imajo. Po moje, niso imeli 20 000 evrov plače. Ja, zihar ne, ne. No, ampak potem je bilo zelo zanimivo, je bilo pa še to, s čimer je nadaljeval, so ga vprašali potem naprej, zakaj pa vi ne greste iz Slovenije? In on je rekel, zato, ker se v Sloveniji, v zasebnem življenju še vedno varno počutim. Zakaj se počutimo varne v Sloveniji? Zaradi tega, ker nimamo visoke stopnje kriminala, ker ljudje nimajo pušk in pištol za to, da bi se streljali po cesti, zaradi tega, ker imamo še vedno dober dostop do zdravja, se pravi, da lahko skrbimo za to. Kaj to pomeni? Da je pri tem, da se počutimo varni in v dobrem okolju, še vedno pomembno to, da imamo dober javni sektor in da imamo dobro socialno državo. Takoj, ko bomo te stvari zmanjšali, se bo povečala nevarnost in ta varnost, ta izguba varnosti, izguba nekega občutka, da imaš dobro življenje, potem vse spremeni. Ne? To se mi zdi. Gospod Kogaj, vi ste želeli? Ja, mogoče še nekaj, kar je relevantno v Piketijevi knjigi, glede na današnjo slovensko situacijo. Recimo tukaj se zelo veliko govori o tem, da je javni dolg problem, kljub temu, da primerjalno gledano smo na dosti nizkih stopnjah, v primerjavi recimo z BDP-jem. Piketty kot rešitev za ta problem, kot en od možnih rešitev za ta problem, omeni enkratni davek na velika premoženja, recimo nad 10 milijonov ali pa celo nad 100 milijonov. Odvisno, nacionalizacija. Nacionalizacija, recimo v veliki, ampak recimo ne določeno stopnjo, po neki stopnji, ki je mogoče lahko rečemo celo od ruška. Da dam recimo nek primer. Kot da bi v Sloveniji... Kramarjev zakon, ne? Ja, recimo, ampak recimo za vsa premoženja v vrednosti na 10 milijonov bi to pomenilo recimo, mislim, dajem recimo, govorim iz glave, da jih obdavčimo potem nad to mejo po stopni 50 ali pa morda celo odstotku ali pa celo po višji stopni. In potem vse to bi se lahko potem vrlo v državno blagajno skozi in potem uporabilo za ali odplačilo javnega dolga ali pa recimo za financiranje javnih investicij v infrastrukturo ali pa recimo socialne države. Skratka, tukaj je recimo, če se naveže na tisto, kar smo na začetku govorili, ta tudi nek zelo jasen, radikalen moment Piketty. No. Dobro. Zdaj ta hip ne vidim še nobene rokice. A kdo kakšno mnenje? Izvolite. Ja sam še dodam, zakaj sem dala ta primer Boscarola in njegovih delavcev. Namreč hočem reči, da je socialna kapica neumnost, ne? Čisto vse en, njegovim delavcem bi bilo čisto vse en, a bi dobil 5300 evrov plače ali pa 5600 evrov plače. Ne, za unih 300 evrov... To je rekel Boscarol, to je rekel Boscarol. Ne, popolko, da govori zdaj več o Boscarolu. To je bistveno. Ampak govorim o tem, o propagandi okoli socialne kapice. Se pravi, delavkam in delavcem, ki se jih tiče socialna kapica, so tisti, ki so na takšnih delovnih mestih, pri katerih ne deluje samo to, koliko dobiš v žep, ampak koliko užitkov ti delo, ki ga upravljaš, nudi. Ne delamo samo zato, da dobivamo plačo, ampak zato, da se lahko preko dela, ki ga delamo, tudi uresničujemo. In pri takih delih je ta minimum pri socialni kapici plačila popolnoma nerelevanten. Zaradi tega, ker od tega nihče niti ne obogati in se niti ne porevšči, v državni blagajni pa ta sredstva zelo veliko pomenijo. Ne? Dobro, mogoče izvolite. Lahko samo na to ja. Dodam. Poglejte, z vami bi se strinjal gospod Kordeš. Namreč on je dejansko naredil analizo tega, kakšen učinek... Je bil prvi na predavanju na ekonomski fakulteti. On je predaval na ekonomski fakulteti. Ne, ampak dejansko je naredil analizo tega, kakšne učinke bi imela socialna kapica in je tudi objavil na mojem blogu zadevo in pravi, da bi dejansko to zajelo samo nekaj tisoč in to glavno menedžerjev, ampak in da to ne bi imelo nekega velikega učinka. Problem je pa predvsem pri tem, da pač pri nas kompresija plač, ko velika, ne? Da dejansko nimaš koga obdavčiti, ne? Oziroma, da te visoke socialne prispevke dejansko samo nekaj tisoč ljudi zajamejo, ne? In dejansko bi moral potem to mejo predstaviti zelo navzdol, ne?
in bi zajel večji del ljudi, večji del populacije, če bi hotel recimo inženirje zajeti, bi moral to mejo postaviti na 2500 evrov in tako naprej. Inženirji imajo jurja plače. Ampak s tem dejansko dobiš veliki spad v proračunu, tako da dobiš pa tako 70 milijonov izpada v proračunu in dejansko nimaš čim drugim tega pokriti. Tako da v bistvu je pri nas malo brez vede. In to je potem sem jaz posredoval tudi združenje menedžer in potem so nekako utihnili. Ne. Dobro, zdaj pa res damo možnost, da kaj vprašamo. Se kdo pogumi? Pa ta, ki bi želel nekaj ustane, da vas bomo lažje videli. Izvolite, tamle pa res vidim roko. Knjige še nisem bral, tako kot verjetno marsikdo od nas tukaj. Me pa zanima, če kaj govora o univerzalnem temeljnem dohodku, pa kakšno je vaše mnenje o tem? Izvolite. Vi ste urednik, vi poznate v fusnote. Poznamo v res, sem se mogel ukvarjati tudi s pombami po črto, ampak res da se ne spomnim, če kaj o tej konkretni knjigi govori Piketty o univerzalnem temeljnem dohodku, ampak zdaj, univerzalni temeljni dohodek je problematičen, saj za me recimo osebno, iz čisto recimo političnega vidika. Namreč univerzalni temeljni dohodek zagovarjajo praktično vse politične opcije od levice, od recimo neke skrajne levice, v narekovaji skrajne, do skrajne desnice, nič manj z narekovaji. Recimo, vem, da je Thomas Friedman recimo zagovarjal neke vrste univerzalni temeljni dohodek v obliki... Milton Friedman. Prosim, Milton, Thomas Friedman. Pomembna razlika. Thomas Friedman je, sicer mislim, da je pripadnik iste politične opcije, ampak ja, kolumnist New York Timesa, saj, če še vedno je, ja. Skratka, Milton Friedman v obliki recimo, kako se reče, v obliki, skratka, tako da daš recimo možnost recimo ljudem, da izbirajo, kje točno bojo dobili recimo možnost uresničenja neke socialne storitve, ali gre za izobraževanje, ali gre za šolstvo. Voucher, ja. Voucheri, ja. Tako je. Skratka, da dobiš potem voucherje, kjer lahko potem ti ponudnika teh socialnih storitev izbiraš prosto na nekem recimo trgu, improviziranem ali pa dejanskem. Skratka, tudi to je recimo neka oblika univerzalna temeljega dohodka. Mislim, da tisto, k čemu bi mogle družbe pa stremet, pa je zadovoljevanje nekih družbenih potreb, kolikor jih recimo izpolnjuje ta klasična socialna država, ne na način recimo nekih monetarnih dejatev, skratka dejatev, skratka ne na način recimo tega, da se transferijo, ne na način recimo, da se ljudem daje denar, ki ga lahko potem oni na trgu potem prosto z njim razpolagajo, tako da zapravijo recimo ga za to, bodi se za to ali pa bodi se za drugo, ampak na način recimo tega, da se ustvari socialna država v smislu storitev. Skratka, brezplačno javno šolstvo, brezplačno javno zdravstvo. Seveda pokojninski sistem seveda mora biti pač po svoji definiciji je neki obliki pač monetarni. Ampak mislim, da je tukaj še ogromna prostora za družbo, da lahko napreduje način, da svoje recimo družbene potrebe izpolnjuje ne recimo preko nekih posrednika nekih tržnih mehanizmov, ampak neposredno s tem, da nudi neke brezplačne kakovostne javne storitve. Kaj mislite zdaj, gospod Piketty je pisal to knjigo v bistvu takoj po tej finančni krizi, po zlomu, očitno potem je šla leta 13, vendar pri nas seveda letos, ampak zdaj letos je pa spet svet že spet drugačen. Ne? Še posebej zdaj v Sredozemlju, pa že leta nazaj, te razne revolucije, Tunizija, Egipt in tako naprej. Kakšna bi bila danes ta knjiga, bi bila še taka, to me zanima, tudi v luči begunske krize, gospod Omladič. Bodo kakšni popravki, da tako rečem. Bo gospod vredno, rekel, ja, sem se motil, tako kot je prej lepo rekel gospod Damjan. Bo spremenil mnenje, ja. Men osebno, ena dimenzija, ne, mislim, verjetno Piketty, kje druge, morda piše o tem, ki me zelo zanima, ne, te, bi rekel, ne, ideja globalnega davka na kapital, ne, ta Tobino davek, ne, na nek način tudi v okoljskih krogih že več časa cirkulira, ne, zdaj pa na nek način je aktualna tudi v luči, rekel, te globalne podnebne krize, ne, kjer pač recimo vidimo, ne, v Parizu bojo konec leta razpravljali o tem velikem, te veliki, mislim, da 100 milijard na leto, ne, redistribuciji bogatstva iz Zahoda državam, revnejšim državam, no ne OECD državam, za spopadanje, za prilagajanje na podnebne spremembe. Ne. Tako da
to je ena dimenzija te redistribucije, ne, ki na nek način ne bo treba tudi malo teoretsko premisliti, ne, da se jo bo dal sploh utemeljiti. Ne. Mislim, da je ena izmed težav, s katerimi se zdaj v Parizu ukvarjajo, ne, da pravzaprav sama ideja, da bi bilo to treba storiti, je, ne, ni pa neke, rekel, ekonomskega mehanizma, ne, ki bi še to, ni nekega novega to, ekološkega piketija, ki bi to razdelal, ne. Ja, mislim, ja. To gotovo bo en velik izziv redistribucije zaradi pač te globalne okoljske krize, ki je pač pravzaprav, mislim, tukaj govorimo o nekaj desetletjih, pa bo pred nami v zelo urgentni fazi, ne, bolj kot si mogoče zdaj predstavljamo. Uh-huh. Izvolite. Mislim, tukaj bi se postavil pa na radikalno držo tega, da Piketty bo vedno in je vedno bil, kljub temu, da mogoče njegova knjiga še ni bila napisana, relevanten. Tudi sam recimo prav, da tisto, kar poskuša prepoznati v kapitalizmu, so neki recimo temeljni zakoni. In te temeljni zakoni, kot recimo jih on zagovarja, kot jih on vidi in zagovarja, kažejo recimo v smeri, mislim, nekih teženj k naraščanju družbene neenakosti. Tako da v tem pogledu in njegova analiza je recimo večna, vsaj dokler recimo od začetka do konca trajanja kapitalizma, pa tudi recimo njegovi ukrepi za rešitev tega problema družbene neenakosti so v veliki meri recimo večni. Uh-huh. Seveda se mora prilagajati na konkretne recimo zgodovinske in čisto recimo tudi neke geopolitične situacije, ampak mislim, da Piketty danes leta 2015 ni nič manj relevantna njegova knjiga kot leta 2014, ko je išla v francoskem originalu. Uh-huh. Če kaj postaja vedno bolj relevantno. No, ampak te ideje vendarle ni nobena vlada prevzela, da bi distribuirala, redistribuirala vse to, ali pač. To se zdaj še ne dogaja, nihče ni rekel, to je to. Ja. Ja, ta pariška ideja je nekaj, ne, mislim, v tej smeri. Ne, mislim, okoljska, recimo, okoljska, Pariz pa se bo šele zgodil, ja, bomo to, videli, kaj bo. Pa tudi ta Luksemburška je že, pa to, da je recimo Obama je tudi napovedal, da je treba mora ameriške korporacije plačevati davke doma in tako naprej. Dejansko se ta zadeva se dogaja. Zdaj, to so stvari, ki se ne zgodijo čez noč, to je, v bistvu je proces. Jaz mislim, da moramo glede Pikettyja v bistvu gledati, mislim, moramo gledati pogled naprej, a ne? Se pravi, v perspektivo, kam naprej. Razvoj, seveda, kot sem prej povedal, je sinusoida, ki gre na vzgor, a ne? Ta nihanja. In zdaj je pač, tale kriza je pokazala dejansko meje do sedanje oblike kapitalizma, ki se mora spremeniti. In dejansko je treba zdaj kapitalizm takšen kot je, a ne? Nadeti na gobčnik, ne, in ga narediti bolj človeškega, se pravi na ta način, da bo omogočil dostojno življenje vsem. In to je ključna zadeva pri tem. Ne. Če, kapitalizem bo vedno, mislim, najbrž vedno obstajal, ona, vsej, ona, ja, dogledni perspektivi, ker pač nekako je treba proizvajati dobrine. Ne, in tukaj je kapitalizem bolj učinkovit od vseh ostalih družbenih redov. Ampak treba ga je narediti recimo človeškega, ne, to je ključno pri tem, ne, se pravi, kako dejansko ne naštimati davke, ne, na eni strani, ne, da bodo dovolj redistribuirali bogatstva tisti, ki imajo premoženje, in na drugi strani, kako povečati plače dovolj, da bodo omogočali dostojno življenje. In tukaj gremo potem nekako nazaj k Ricardu pa Smithu, ne, ki sta bila sicer klasika ampak, in liberalca, ne, ampak nista bila te vrste vulgarna liberalca, ki dejansko pri njih vidimo tisto, ne, da on dva ne govorita o tej umejni produktivnosti kot tisti, ki bi naj določila recimo pravo plačo, ne, pravo raven plače, ampak sta govorila o plači, ki omogoča glede na družbene standarde, ne, normalno življenje. Ne, in to je ključno tukaj. Ne. Ampak zakaj je to pomembno? Ne, zakaj je ta distribucija, se pravi, ne, da damo na gobčni kapitalizmu z vidika davkov ustreznih in z vidika, da omogoča dostojno življenje. Zakaj je to pomembno? Pomembno je z tega vidika, ker drugače kapitalizem ne more iti naprej. A ne. Če ljudje ne morejo trošiti, a ne, potem prideš do take gospodarske krize, v kateri smo zdaj. Spravi, treba je omogočiti, da bi ljudje dostojno živeli, da bodo lahko trošili. In ta globalizacija, ne, ki se je v tem času paralelno dogajala, ne, je dejansko nam kaže, da je šla predaleč. Ne. In po eni strani je privedla v veliko povečanje neenakosti, ne. Spravi, tisti, ki imajo premoženje, so blazno povečali svoje dohodke, oziroma še bolj povečali premoženje. Na drugi strani je pa povzročila tudi te podnebne spremembe. Ne. In dejansko se je kapitalizem s tem je zadel v zid in zdaj je treba ga samo reformirati in se bo reformiral, kar se vedno do zdaj je. Ne? Zdaj je samo vprašanje, ne, kakšne oblike bo ta revolucija. Bo ona ta klasična revolucija, kot jo poznamo, ali bo pa ta vrsta mehke revolucije, kot se je zgodila recimo v 30-ih letih v ZDA. Ne? Ko smo dobili socialno državo in ko smo dobili kasneje zlato obdobje kapitalizma po drugi svetovni vojni. In to smer bo zadeva šla, ampak to se ne zgodi v enem letu. Ne?
Torej, Kapital 21. stoletja s človeškim obrazom, ne, no, gospod, ko ga izvolite. Mislim, mogoče sem tole, mislim, to, kar je ravno, kar dr. Damen rekel, ta neka, neko civiliziranje kapitala oziroma pogoj za zlato dobo kapitalizma, potem od leta 1945 pa tam nekje do 1973, ni bilo zgolj dogajanje, recimo v 30-ih letih v ZDA pa drugje, ampak je bilo pač med enim in drugim obdobjem še pač obdobje druge svetovne vojne. Skratka, če ko govorimo recimo o tej mehki revoluciji, če je mehka revolucija največja, mislim, vojna v največjem obsegu v zgodovini človeštva, potem si takšne mehke revolucije ne želim. Potem torej, bi rad slišal, kaj so tršne metode. Ali kapital lahko preživi brez krize in brez vojne? Ne, absolutno ne. To mislim, da pa to ni zgolj recimo marksovska, pa marksistična, če malo razširim, teza, to je tudi teza Toma Pikettyja. Skratka, kapital oziroma kapitalizem avtomatično teži k nekim krizam, lahko seveda pač neke težnje, ki so pač interne kapitalizmu samemu, oblažimo, ne moramo jih v celoti pa preprečiti. Dobro, imamo mogoče zdaj kakšen komentar? Izvolite, gospod. Mislim, počakajte, mislim, da bo mikrofon prišel. Aha, zelo daleč je, no, ampak recimo. V zvezi z Pikettyjem pa temi zadevami, kako gledate na zdaj ta tip, ki se sprejema, ne, pa vse te proteste, ki so zdaj? To se mi zdi zelo aktualno v tej zvezi. To je transatlantsko, torej protesti vseh držav, zdaj sprejet je bil na ameriški ravni, zdaj se vsiljuje nam, seveda, multinacionalke bodo lahko posegle v pravni red neke države in zahtevale pač to, kar bodo zahtevali. Skratka, še večja globalizacija, še večja hojiš, globalizacija in še večja moč kapitala. Ma kdo kakšen komentar? Če lahko jaz. No, izvolite. Ja, jaz moram reči, da sem zelo pesimistična. Že prej sem hotela malo reagirati, ne? Zdaj, ko ste pa vi to vprašanje postavil, sem pa do konca. Zaradi tega, ker se mi zdi, da to, kar sem prej rekla, da je kapital moč, ne, in da je ta moč neumajna, da jo je zelo težko ustaviti. Že prej smo se pogovarjali o tem, da je zelo težko dohodek zgornjih sploh uloviti, ga sploh zaznati, zaradi tega, ker je nadnacionalen in potuje nadnacionalno in tako naprej. Tle pri tipu se pa blazno dobro vidi, da so interesi tako močni, da jih je zelo težko, da nacionalne države pri odločanju o tem, ali jih lahko ustavijo ali ne, enostavno niso več suverene. Ne? Tako da manj denarja za državo pomeni tudi manj suverenosti. V tem smislu se mi zdi, da smo lahko tudi po Pikettyju še vedno na nek način pesimistični. Ne? Izvolite. Recimo, še nekaj bi dodala, ravno v čase krize, ne? To, da kriza pomaga množiti zaseben kapital, je res, ne? V času največje krize v Španiji in Grčiji se je najbolj povečalo število milijonarjev v Španiji in v Grčiji. O tem, če pogledate recimo poročilo o bogatstvu v bogatih državah, ki ga izdaja ena banka v Švici, Credit Suisse, boste videli točno ta podatek, da je nekaj 100 novih milijonarjev v Španiji in Grčiji, točno v času največje krize. Ja, seveda, se je to kar ne zgine, ne. To se samo nekam pretoči. No, v tem smislu se mi zdi, da smo lahko pesimistični, vsaj to, kako se je treba, kje je ta moč, ki bi lahko te procese ustavila. Dobro, izvolite, gospod. Ja, gledajte, jaz sem delal to študijo za ministrstvo za gospodarstvo, ne, učinki tega TTIP sporazuma na slovensko gospodarstvo, zdaj mogoče. Študija je pokazala, da so v bistvu učinki na slovensko gospodarstvo negativni, a ne, spravi, dolgoročni učinki, sicer so majhni, ne, na tretji decimalki, ampak so negativni. In tam smo tudi upozorili na te potencialne probleme, ne, v zvezi s tem sporazumom. En problem je ta, da multinacionalke dobijo preveliko moč, a ne, z vidika tega, da lahko tožijo državo, če ji ni všeč regulatorni okvir, vsem na okoljskem področju, kar se dogaja, ko so začele zlorabljati to zadevo. Druga stvar je pa recimo podaljševanje tega, pri pravicah intelektualne lastnine, podaljševanje patentov, ne, predvsem pri v farmaciji, kar je absolutno problematično, ne, ker so pač hotele multinacionalke to obdobje podaljšati na 15 let ali pa celo na evergreening, spravi na
dolgoročno podaljšanje, kar seveda pomeni za države, ki so bolj revne, da enostavno ne more priti do cenejših generičnih zdravil, ker domače podjetja tega sploh ne smejo proizvajati. To so problematična področja, tudi problematično področje je z vidika zaposlenosti in tako naprej. In tukaj dejansko kapital pridobiva in mislim, da ti sporazumi niso pozitivni. Je pa ta zadnji, recimo ta transatlantski pacifiški sporazum, ki ga imajo ZDA z 12 državami s Pacifikom, razen Kitajska, je v bistvu zelo omiljena verzija, tak je bil zdaj sprejet oziroma podpisan, zelo omiljena verzija primerjali s tem, kar je bil na začetku spravitele. Patentna zaščita je bila zmanjšana ne 12 let, ampak recimo 5 do 7 let in tako naprej. Ampak še vedno gre v to smer. Kapital si poskuša to omogočiti sveda. Gospod Omladič, vi ste želeli? Ja, mislim, ta farmacevtski primer je dober. Ne? Vemo recimo, da v času epidemije AIDS-a v Afriki, ko so na zahodu, pravzaprav ljudje niso več umirali zaradi AIDS-a, ko so bila zdravila, ko je bila okužba s HIV že zdavnej pod kontrolo. Ne? In v tistem obdobju, ko so prišla ta zdravila zaradi ekonomskih razlogov na voljo pač v Afriko, ne, je umrlo nekaj milijonov ljudi. Ne, skratka. Samo zaradi tega, ker so pač z različnimi mednarodnimi sporazumi bili zablokirani proizvodnja generikov. Ne. Tako da znotraj teh sporazumov ne, se skriva marsikaj. Ne. Mislim, da je zelo pomembno to, ko je rekel gospod Damjan, da je treba biti ne, pač na nek način tudi povedati ne, in narediti ekonomsko analizo ne, tega. Tudi nafta, ameriški sporazumi ja. So dosti izkazali, kot ekonomsko negativni. Ne. Torej, mislim, skratka, iz številnih vidikov se to pravzaprav kaže kot nek proces, kjer so pravzaprav zelo parcialni interesi v resnici na delu, ki pa se zapakirajo v nek paket ki ni pravzaprav sploh nikoli preverjen. Torej, pomembnost podatkov tudi ja. O bogatstvu, premoženju, to, o tem tudi govori, izmenjavi podatkov. Mislim, konc koncev tudi ekonomske analize same analize, že lahko ja, pokažejo podatki, kaj vse to ne, pomeni. Neopravičenost. Ne, dobro, imamo še kakšno mnenje? Izvolite, jaz mislim, da boste dobili mikrofona, ne, dovolj hitro. Ja, jaz se bi pa navezal na to, kar je gospod Damjan že povedal o tem, kako neenako spozroča premehno agregatno popraševanje. In tukaj se mi zdi, da Piketty niti ni toliko inovativen. Jaz se spomnim recimo en citat, ki ga je rekel Mariner Eklas, to je bil direktor Centralne banke v Ameriki v 30-ih, 40-ih letih, ki je rekel, masovna proizvodna zahteva masovno potrošnjo, masovna potrošnja zahteva masovno preporazdelitev premoženja. In pač njegova razlaga je bilo to, da v 20-ih letih se je ta črpalka dvigala denar na najvišji sloj, mali ljudje so lahko ostali v igri samo tako, da so z krediti, ne, in ko je teh kreditov zmanjkalo, da je igra konc, to je nego. Mene se mi zdi, da Piketty je ima zanimivo poanto predvsem to, da se tega, ker imamo že dolg časa to neenakost, dobivamo en razred rentnikov, ki ne živijo od dela, ampak pač od kapitala. Onda recimo, mislim, da primer med Billom Gatesom pa dedinjo L'Oreala, tole Lian Bittencourt, ki pravi, v zadnjih 15 letih se je njuno preboženje približno enako hitro povečovalo. Ne? Medtem, ko Bill Gates je delal, ona pa sploh ne. Ne? In da lih zaradi tega on uvede ta davek na kapitala, se vam zdi, da je to mogoče v tem. Lahko rečemo kaj o tej kasti teh pravih kapitalistov, ki praktično ne delajo, ampak ima njihov kapital mlade in praktično živijo samo od tega. Ja, mislim, da tukaj da lahko dobro odgovor to dr. Damjan, mogoče samo nekaj kar. Verjetno bi to doktor Damjan sam rekel, to gotovo pač, mislim, tisto, kar Piketty prinaša, ni teza to, da je agregatno popraševanje, oziroma popraševanje recimo množič, če lahko plastično tako rečem, tisto, ki zavira recimo neko obnovitev gospodarske rasti. To, da je agregatno popraševanje recimo ključ do recimo obnove gospodarske aktivnosti v času kriz, je že pač stara Keynesova teza. Skratka, tukaj ni nič novega. Tisto, kar pa je pri Pikettyju novega, pa je poskus recimo dokazovanja, lahko se strinjajo, da mu je to uspelo ali pa ne, da kapitalizem sam po sebi teži k recimo nekemu nižanju recimo popraševanja množič, zopet plastično rečeno, skozi recimo te neke notranje zakone, skratka zakone naraščanje recimo družbene neenakosti. In potrebuje korekcijo pač. Tako je. V nacionalizaciji. Dobro. Imamo še kakšno mnenje? Izvolite, tam ne vidim eno roko.
Moje vprašanje je glede, prej ste omenjali redistribucijo, pa pol leta nazaj smo lahko brali, kako nemški ekonomisti razmišljajo, da je bila super ideja, da se vsem državljanom Evropske unije da enkratni znesek 10.000 evrov, da se pospeši evropsko gospodarstvo. Od takrat naprej seveda nismo nič slišali o tem, ampak mene zanima, če je to helikopter. Realna ideja ali pač dejansko samo pač boj iz mlini na veter. To dejansko se je v bistvu omenili helikopter money, sprej helikopterski denar. Ne? V bistvu to je problem, ki ni vezan na to, na neenakost in tako naprej, ampak samo kako dejansko spodbuditi oziroma priti ven iz krize. Ne? Dejansko gre za to, da če imate to politiko kvantitativnega sproščanja, ki se je šla ameriški Fed, pa britanska centralna vlada, pa japonska centralna vlada in zdaj od januarja oziroma marca naprej tudi Evropska centralna banka, je to kvantitativno sproščanje, ki odkupuje dejansko obveznice, ne, državne obveznice in tako naprej, dejansko pumpajo likvidnost na trg. Ta zadeva je neučinkovita, ne? Zato ker ta likvidnost, ki bi v podjetju, ne gre nikamor naprej. Ostane v podjetjih, podjetja kopičijo likvidnost, ne? Ker dejansko si ne upajo investirati, ker nihče ne troši njihove izdelke, oziroma premalo troši njihove izdelke. No? In zdaj ta ideja, ne? Helikopterska denarja, ki je že zelo stara, ne? Že iz 30-ih let, in tudi Milton Friedman je govoril, ne, by the way, je za to, gre za kvantitativno sproščanje za ljudi. Se pravi, edin način, ne? Da bi ta politika delovala, je, da centralne banke ta denar dajo ljudem. A ne? Zdaj pa seveda tukaj gre pa za ideološki problem, v osnovi gre za ideološki problem, se pravi, po eni strani bi morali s tem odpraviti recimo neodvisnost centralnih bank, kajti centralna banka ne more recimo posamezniku na račun nakazati 500 evrov na mesec. Ne? Recimo, če bi vsem Evropejcem nakazala centralna banka, Evropska centralna banka 500 evrov na mesec naslednjih dveh letih, bi prišli na to vsoto, ne, ki jo bomo dosegli z tem, kar bo ECB odkupila obveznic do septembra naslednje leto. Ampak tega ne more narediti, tega ne more nakazati denarja recimo ljudem. Zakaj? Zato, ker je neodvisna in to bi morala edino država narediti. Ne? Se pravi, tukaj rabiš sodelovanje med fiskalno politiko in monetarno politiko. Se pravi, rešitev, ki je tukaj, ne, je, da dejansko država izda obveznice, ne, ki jih kupi centralna banka, spravi ECB, a ne, in jih vzame noter in jih dejansko uniči. A ne. Država pa s tem denarjem, ki ga dobi, ne, ga razdeli ljudem, ali jim zniža davke, ali pa jim nakaže na račune v obliki transferjev. A ne. In potem, no. Zgodba je pa v tem, ne, zakaj bi to delovalo, je tem, ker bi recimo ljudje poprečju porabili 40-70% tega denarja, odvisno od države, odvisno od gospodinstva, in s tem, ko bi začeli kupovati dobrine, a ne, bi tudi podjetja povečala prodajo in bi se povečale seveda stimulacije, da začnejo investirati. In to je politika, ki jo zdaj zagovarja recimo tudi večina mojih ekonomskih kolegov. A ne? To je edina politika, ki nas lahko potegne ven iz tega stanja, iz te luknje, kateri smo. No, zdaj pod vprašanje, samo še eno vprašanje, pa boste odgovorili. Vendarle, Piketty pravi, da trg ne ureja vsega, ne? In pravzaprav se spopada s tem mitom, ali trg ureja ali ne, v bistvu ne. Ne? Zdaj, ampak to, kar pa vi pravite in kar že ves čas govorimo, so pa neki modeli, ki bi bili ravno tako na nek način usiljeni, plasirani, pač implicitni, cite bi predvidevali, da se bo nekaj zgodilo, ni pa rečeno, da se bo. Že prej smo ugotavljali, da potem seveda trg ali pa recimo temu življenje pa najde neke druge ovinke, neko drugo svojo pot in je to praktično neuresničljivo. Zanima me, koliko je sploh realen nek model, ta ali pa kakšen drug, da bo zdaj neka ustanova, neki davki, da bodo zdaj pa ti uredili vso to situacijo. Lahko samo začnem, pa bom dal besedo. Gledajte, trg kot takšen ni samo korektiven. Trg dejansko, če nima kontrole, če nima korekcije zunaj, ne more delovati. Če ne deluje v nekem institucionalnem sistemu, da ga nekdo nadzira, ne more delovati. In trg se zaleti, zato pa imamo vsakih 8-10 let krizo. In vsakih 50 let imamo eno bolj globoko krizo, kot jo imamo danes. Dejansko trg rabi državo in rabi politike, ukrepe države, fiskalna monetarna politika. Trg sam po sebi dejansko ne more preživeti. Se pravi, zato tudi v tem okolju, ne? Se pravi, kdo zdaj rešuje banke, kdo rešuje podjetja? Rešujejo država, a ne? Rešuje jih država z fiskalno in monetarno politiko. In slej ko prej, a ne, mogoče v enem letu, mogoče v dveh letih, bodo zrel sklep, da je edin način, da prijemo z tega, prav ta
recimo neortodoksni ukrep centralnih bank, da dejansko razdelijo denar ljudem, da ga lahko potrošijo. Kaj ti drugače ne vidim poti ven iz tega. In da ga obvezno potrošijo. Ne, ne moreš tega predpisati, ampak lejte, odvisno, ne, ljudje, ki imajo manj dohodkov, lahko, lejte, ga potrošijo več. Za negativno obrestno mero, namreč Švica je naredila nek tak eksperiment, ne, da je plačal kazen tak, imel denar na banki. In je to v tisti vasici pred vojno spodbudilo, pač en ukrep mora biti. Ne? Ampak danes ne deluje. No, danes ljudje raje plačajo, lejte, danes podjetja ali pa banke, banke, ki si sposojajo denar, ki si sposojajo likvidnost poslovne banke, ki si sposojajo denar pri Evropski centralni banki, ena, tako je denar vrnejo kot depozit na Evropsko centralno banko in ga držijo tam in so pripravljeni plačevati neke vrste ležarino, ne? Spravi, to je negativno obrestno mero, tam, samo da je tam na varnem, da ga ne nočejo ga plasirati naprej, ker je tam najbolj na varnem. Najbolj ta ideja helikopterskega denarja, ne? Mislim, obstaja še bolj v grobi, hočem reči, ni ideološko neutralna, ne? Obstaja še bolj v grobih variantah, da se denar dejansko spusti iz helikopterja in da se potem ljudje stepejo za ja. Njega, grebejo, hočem reči. Ne? Če ga, če, trg, ja. Ja, ko je zagovarjal recimo Keynes, Friedman, helikopterski denar na drugi strani bil zelo proti recimo pač državnemu trošenju. Ne? Zdaj, tukaj ne, imamo neko zelo jasno ideološko izbero, ne? Ki pač ni neutralna. Ne? Izvolite. Ja, mogoče tukaj sem, kar smo že prej govorili. Zdaj, komponenta, agregatno povpraševanje, če prevzamemo recimo ta nek Keynesovski pogled, ni sestavljeno zgolj iz recimo povpraševanja gospodinstva, iz njihove potrošnje, ampak tudi recimo iz investicij, ki jih je dr. Damjan že omenil. In skratka, ta mehanizem, ki ga je dr. Damjan, o katerem je dr. Damjan govoril, recimo to sodelovanje fiskalne in monetarne politike, se ne nujno, pač ni treba, da se usmeri isključno v recimo spodbujanje, direktno spodbujanje povpraševanja gospodinstv, ampak lahko recimo tudi prevzame isto vlogo, ki naj bi jo načeloma kapitalizmu opravljal zasebni sektor, torej recimo, da država prevzame vlogo investitorja skozi recimo neke javne investicije v infrastrukturo, skratka gradnja cest, gradnja stavb, gradnja železnic in tako naprej. Skratka, ni pa treba, da so te investicije zgolj investicije v beton in železa. No, zdaj smo seveda prišli do tega bistvenega nova delovna mesta, ne? To je pa današnja mantra. Kar potem mantra, se prevaja, ja, seveda to nova delovna mesta in se tudi seveda potem posredno spodbuja ja, popraševanje. Torej, spet država bi to ustvarjala. Ne? Ja. Tukaj pa je, mislim, potem tukaj govorimo pač o neki močni vlogi države in tudi recimo k nekem napredovanju stran od nekega klasičnega kapitalizma, kjer naj bi glavno vlogo pač igral zasebni sektor. In to je mogoče recimo malo pomenljivo, da Piketty ne govori toliko o tem, skratka, da predvsem govori o tem, na kakšen način recimo bi lahko prišli do neke dohodkovne, recimo redistribucije skozi recimo davčne ukrepe, medtem ko mal zapostavlja recimo to možnost spodbujanja agregatnega povpraševanja v času kriz preko javnih investicij. Preprosto zaradi tega, ker je to tisti recimo ključni mehanizem, preko katerega bi se lahko obrnil ta nek zgodovinski trend recimo naraščanja zasebnega bogatstva na račun recimo neke javne revščine. Ampak to ni tema njegove knjige, ne? Tako da to ni tema njegove knjige, ne? Ampak on se ukvarja z neenakostjo, ne? Neki personalni ravni, skratka, kako so recimo na ravni zasebnega, torej osebnega lastništva premoženja in osebnih prihodkov, recimo kako je potem ta neenakost ustvarjena. Skratka, to ni to kritika Piketija, kot recimo neke logične omejitve njegovega projekta. Manko, ja. No, gospod Lesko, še ja, mogoče, še me je tudi to vprašanje spodbudilo kot 10.000 evrov. Ne? Mislim, da gre predvsem za zelo poenostavljene in populistične ideje. Zelo lepo je slišati, da dobimo kar naenkrat 10.000 evrov v svoje žepe, ampak vedno je vprašanje, kaj ta ukrep pomeni. Namreč, če se vrnem tudi na vaše vprašanje o UTD-ju, ne? Ena od idej UTD-ja je ne mesečni dohodek, ampak enkratni znesek. Ne? Ukinemo vse socialne transferje, ukinemo socialno državo, damo človeku enkratni znesek, če ga bo znal dobro investirati, potem si bo za to investicijo popravil svoj socialni položaj. Ne? In jaz mislim, da gre pri tem ukrepu 10.000 evrov za nekaj zelo podobnega. Ne? Zelo mamljivega, ampak če 10.000 evrov dobi nekdo, ki je zelo reven, potem bo porabil te 10.000 evrov zgolj in samo zato, da bo lahko vrnil dolgove, da bo poplačal položnice, da mu ne bojo rubel tizga, česar mu hoče rubiti in tako. Torej, da bo popravil svoj neskončno slab socialni položaj v nekem trenutku.
To pomeni, da čez en mesec bo popolnoma na istem, kot je bil pred tem, ko je dobil 10.000 evrov. Če jih pa dobi nekdo, ki denar že tako tako ima in lahko investira, potem seveda je to v redu. Ampak mislim, lahko iz tega pač nekaj naredimo, pač pomagajo. Ne? Hočem reči to, da enkratni zneski nikoli ne morajo pomeniti rešitev za tiste, ki so na dnu. Zaradi tega, ker so v preveč slabem položaju, da bi se njihov položaj bistveno lahko izboljšal. Ampak ta problem, oziroma ta ukrep ni prvenstveno namenjen temu, da bi reševali problem neenakosti, ampak namenjen reševanju kapitalizma. Namreč kapitalizem je tako globoko zabredo, da ga mora država rešiti. In v bistvu ta ukrep je namenjen zgolj temu, da dejansko požene kolesje kapitalizma naprej. No, zdaj ste prišli do tega bistvenega vprašanja. Ali tudi ta knjiga rešuje kapitalizem? Absolutno, ker dejansko pokaže, da če so dohodki preveč disperzirane, dejansko potem ni dovolj povpraševanja in kapitalizem zabrede v krizo. Sam krizo z vidika povpraševanja, vse kriza je tudi drugi vidik, z vidika, ko smo prej govorili o varnosti in tako naprej. Dejansko kapital rešuje kapital, sredi Pikettyjev kapital rešuje kapitalizem. Ja. Čeprav je pa res, ne, tisto, kar je Kugaj prej omenil, Žižkovo v eno prvih recenzij Pikettyja, ki je rekel, ne, da pravzaprav subjekt, ki lahko izvede te ukrepe, ki jih Piketty predpostavlja, je subjekt, ki je že, bi rekel, transcendiral kapitalizem. Ne? Dobro. Tam ne vidim, izvolite eno roko, mogoče bo prišel tudi mikrofon. Po vseh teh negativnih rezultatih javnih investicij v Sloveniji, ne, da v omizju še vedno podpirate to. Ne? Sem spomnimo se, preplačane avtoceste v Sloveniji, močno preplačana termoelektrarna 6, močno preplačani mali cestni odseki, ki jih nihče od ekonomistov noče analizirati. Pri nas eno krožišče stane trikrat več kot v Avstriji in tako naprej. Ne? In potem mi še vedno sanjamo o tem, ne, da bo to prinašalo nova delovna mesta. Ne, ne se, to je knjiga, ne mi. Ja, seveda, no, ampak jaz poznam zadeve, da, pogledajte, v Sloveniji pravzaprav ni nekega velikega povpraševanja. In tam, ker se da res masno zaslužiti kot podjetnik, so javne investicije. Izvolite. Ja, mogoče samo čist tak, recimo, plastičen primer. Kateri so recimo v evropskem kontekstu, katere so največje korupcijske zgodbe, pa zgodbe recimo povezane z nekimi gospodarskimi goljufijami? To so Volkswagen, to so Siemens, to so Alstom. Ki je povezan seveda tudi z našim T6. Skratka, to so zasebna podjetja, ki gotovo kažejo na to, da tudi če recimo prihaja do nekih neracionalnih odločitev v recimo teh javnih investicijah, kažejo, da to gotovo ni recimo problem izključno javnega sektorja. Je problem, ki ga je treba prepoznati in ga je treba reševati na način transparentnosti, na način recimo večje demokratičnosti upravljanja s temi javnimi investicijami. Ampak gotovo pa to ni problem omejen zgolj na recimo javni sektor in na javne investicije, ampak je gotovo problem, ki je še posebej pereč v zasebnem sektorju in pri zasebnih investicijah. Najbolj pa je pereč pri recimo nekem tem stičišču recimo zasebnega in javnega interesa, ko se zasebni interes začne okoriščati z javnim interesom. In ravno te pač zgodbe običajno na tem recimo stiku. Ampak se zgodba ni nič drugačna tudi znotraj zasebnega sektora, samo te afere ne pridajo ven, recimo, lejte, tipičen primer Janković, ko je bil direktor Mercatorja, je posloval se svojo družbo, družbo Elektra in tako naprej, ki so po mnogo previsokih cenah dejansko gradile za Mercator. Zadeva se dogajala znotraj zasebnega sektorja. Enako je pri drugih podjetjih. Lejte, večina menedžerjev ima zasebna podjetja, ki potem dobavljajo temu podjetju, ki ga vodijo, storitve in tako naprej. To se dogaja, ampak tega vi ne vidite. Ne? Dejansko smo opozorni samo na te velike afere, ki so se zgodile tam na stiku med javnim in zasebnim, ne? Kot so bile avtoceste in tako naprej, na gro teh malverzacij, ki se dogajajo v zasebnem sektorju, tega pa sploh ne vidite, ne? Se ne vidi. Ker nihče o tem ne poroča, ker se nikoli ne razkrije. Dobro, imamo še kakšno mnenje? Kako bi zagnali gospodarstvo ob tem fiskalnem pravilu? Zdaj sem povedala na glas, da se sliši. To fiskalno pravilo je tako ohlapno napisano, da lahko z njim naredite, kar hočete. Oziroma, znotraj njega lahko naredite, kar hočete. Socialistična fiskalna pravila. Dobro. Imamo še kakšno mnenje? Recimo, zdaj za konec, že 2 ure smo tu, ljudje odhajajo. Kakšna bi bila, naprimer, da se to uresniči, da je to zdaj nek scenarij, neke prihodnosti, kakšna bi bila potem ta družba v nekem trenutku
popolnoma brez lastnine, tu vidim davek na dediščino, tudi nekdo, ki revež podeduje, mu vse vzamejo. Kaj se bo zgodilo? Malce je konfuzen ta model. Naprimer, da bi to zaživelo v praksi, da to posadimo, kaj zraste iz tega? Gospod Omladič. No, če se vrnem, ne, pač bi rekel na ta splošno razmišljanje filozofov o egalitarizmu, ne, pač tisto, kar je eno na nek način večno vprašanje, kaj so tiste primarne dobrine, ne, ki jih pač človek na nek način potrebuje, ne, da živi, ne, neke, tako rečem, srečno življenje. Ne. Uh-huh. Ne, se pravi, tisti, recimo, nek cilj egalitarizma gotovo bi bil, ne, pač, da je človek preskrbljen z nekimi pač primarnimi dobrinami. Kaj so primarne dobrine, zdaj je drugo vprašanje, ne. Ne gremo v to debato, ne segajo pač od materialnih dobrin do, tako rečem, duhovnikov. Torej, vsak je potem preskrbljen s primarnimi dobrinami, vsakom, pa magar je to uniforma, šivalni stroj in kolo. To, ja, no, ne, primarne dobrine v tem smislu so, bi rekel, tudi nekaj, kar zagotavlja človeku pač srečno življenje, dostojno življenje, ja. Ne, se pravi lahko izobrazba, zdravje in tako naprej. Ne? In pač neka situacija, kakršna je pač, ki je pač nesprejemljiva, je dejansko, da imamo v neki družbi, ki je tako na nek način afluentna, mislim, bogata, dejansko en, tudi v Sloveniji, ne, relativno velik del, ne, pač populacije, ne, ki dejansko nima primarnih dobrin tistih osnovnih, ki so potrebne in bi jih lahko imel. Ne. Torej, kratko, ne, povedano, ne, pač egalitarizem je to, ne. Dobro, družba enakih, pri čemer da vemo... Ne enakih, ideološko enakih, ne. V tem smislu, da smo zdaj vsi enaki. Ne. Enakost v smislu, ne, pač dostopnosti primarnih dobrin za vse. Enakega dostopa. Da, enakega dostopa, v redu. Gospod, kogaj? Prihodnost, ja. Če posadimo to seme, ki ga je zdaj vrgu v prostor, gospod Piketty, kaj nam bo zrastlo? Mislim, da družba, kakršno zagovarja Piketty, ima svoje ime. To je recimo ni socialistična družba, gotovo da govorimo tukaj o socializmu, je pa socialdemokratska družba. Skratka, je še vedno kapitalistična, ampak je gotovo dosti bolj enaka, ravno v tem smislu, kakor je dr. Omladič govoril. Enaka v smislu manjše stopnje dohodkovne neenakosti, manjše stopnje premoženske neenakosti in predvsem bolj enaka v smislu dostopa do recimo nekih osnovnih dobrin preko institucij socialne države. Morda tukaj pač recimo, kar Piketty skozi celotno knjigo se recimo referira na nek zgodovinsko obstoječi model recimo družbe, kot jo zagovarja. In to je ravno ta neka zlata doba. Ta zlata doba, ki pa pač ni bila omejena recimo na to klasično socialno državo, kot jo razumemo recimo danes, ampak je bila recimo, je imela tudi ta moment zagotavljanja, skratka, ko govorimo o primarnih dobrinah, recimo stanovanja so ena taka zadeva. Recimo poglejte si komentarec Kena Loacha, duh leta 1945, ki ravno pokaže, kaj je bila recimo ta nek radikalen moment, ki je šel iz druge svetovne vojne. Ljudje so zahtevali odpravo neenakosti, niso več hoteli živeti v družbi, kakršna je bila predvojna. Zahtevali so službe za vse. To je bila recimo ena taka pač primarna zahteva. Zahtevali so recimo nižja recimo plačna, skratka manjša plačna recimo razmerja, skratka manjša stopnja dohodkovne neenakosti. Zahtevali so manjšo stopnjo premoženske neenakosti. Predvsem pa so zahtevali to, da jim država, da jim družba, da skupaj poskrbijo za neke svoje osnovne potrebe. Da zgradi recimo Velika Britanija, v kateri pač je ta dokumentarec, da zagotovi potem država tukaj osnovno recimo stanovanje, za tiste recimo, ki si stanovan sami ne more prevošti. Da zagotovi recimo zobozdravnika za tiste recimo, ki pač pred vojno niso imeli dostopa do te osnovne storitve, nekaj, kar je nam čisto samo imel na storitev. In recimo neka malo bolj radikalna in tudi napredna v smislu tehnološkosti in v smislu tudi recimo nekega splošnega družbenega napredka, takšna družba je, mislim, da je družba, ki bi jo lahko potem označili za Pikettyjevsko. V redu, utopos, ne, dobro, otok, ki ga ni. Če ni drugega komentarja, bi kdo rad še kaj dodal, smo kaj pozabili v zvezi s to res debelo, obsežno, zanimivo knjigo, provokativno, sicer se vam pa zahvaljujem in vsi vabljeni k branju, ne. Mislim, jaz bi založnike pohvalil in delavce na tej knjigi, ne, ker res to, da se v Sloveniji danes neko tako delo izda, ne, to res, resnično ni mala stvar. Ne, mislim. Torej, knjiga je orožje, vzemimo jo v roko. Ne. Končajmo zdaj, se vemo s čigavnim citatom.